Jo. Čak nikad sam pozabil. Samo. Prijem začnemo. Pozabil sam tole prigat. Jes sve do neke pozabam, prosežem mjesto. Evo ga, zapadila. Fak jeste mi si, evo. Še bota prškajemo da mome lure, da bo ure štel. Tkole. Evo, connect. Pa tega le connectamo. Evo, zapašte ure. Gledam, zapad da vas pozdravim. Kje si mi, Kristijan, Mr. Maja, Fire, Timotej, Beti, Bor, Rudi, White Dragon, Nikita, Benjaminko, Jaka, Timotej, Sveti Boj, Mini Pro, Žiga, Kulpija, Ula, Mixi, Legana, Sveti Boj, Julian, Wifi, pozdravljeno Wifi, Aljaž, Mini Njok, Fire, Phoenix, Ula, Bor, Jovita, Dolinar, Legano, kaj loh, TS Academy, kaj je sploh TS Academy, a boš sve do več, sam ne od mene, kaj ne vem točno. Vortex 2 mesecev pa 12, kva, Vortex 12 pa že 6 mesecev, by the way, jov. Kva? Mixi je napisal Vortex 12 pa že 6 mesecev. Jaz ne razumem, kaj s tem hvatel povedati. A kdo ve, kaj hvatel s tem povedati? Kje si Mixi drač, jov? 12 pa že 6 mesecev. A tok si stara, kaj? 12 pa 6 mesecev. A ja! Ja, okej. Sabi po moje, to je rekel.
Imaš že 12. Ok. Quick quad subscribe. Ok, sem dojel. 12.10. bom že 6 mesecev member, ja, ok. 12.10. bo že 6 mesecev member, tako da, to je hotel povedati. Kje si David, kje si Anže, Tejuš, Enes, Leon, Liza, Živa, Lan, Janja, Kotnik mi je rekel, bot, kje si mi fondič, le ga tam si v neki med ostalimi, kako mi je, da ga opazim, da ne rekel, da ga ignoriram. Mr. Danny, kje si je name? Petra, Rikon, Lali, Tilan, Borut, Luka, Gal, Nik, koga sem še spustil, poh sem še spustil, kje si kralju, what do you mean? Hej, mojca, jo, kje si Mr. Danny, še enkrat? Kak si, Suzana je super, mogoče se ne opazim, ampak malenkostno zaspan, ampak da daš po redu. Je zdaj lepa glihta prava caj, da mi telefon zazvoni. Ček sem takole, da imamo malo bolj dol. Evo, takole, da malo više gor. Si v med ostalimi, malo, ja, pač ko ti pravim, kako zgleda, ne, ko mi sem opazil, moram pozirati chat fundi, če to opazim. Kje si Anesa, kje si Roki, kako si star, krena punca, 26, nisi Lenart. Tilan je napisal, morate postavljena, kako da mi nisem napisal, da gleda Kali, jaz pa čaku. Tilan, pa sem ti napisal, da nijam neta pa to. Mislim, sem ti rekel, da ni neta. Tako da je prvi še malo prej, ampak je pa nisem od časa več. Tako da, Tilan bomo zrihtali, ampak danes je res neta ben vrgal, tako da. Zato se je tudi današnji jutrni stream zaključil tako, oziroma popodanski, ali pa srednje popodanski, zaključil tako čuden. Tako da ja, kje si mi legenda, jojojo, kje si Maksak, kje si Bobo? Urša, pozdravljena. Tako mlahaj s tabo, mogo skrišiniti, enkrat nisem igral s tabo. Miksi, v glavnem, da na hitro razložimo, zdaj bom kar zamenil sceno, evo. Tuk da vidite kako pa kaj. Danes ste načeljamo lahko vsi zraven, zem chat zaprl. Če še koga nisem pozdravil, jojojo vsi. Noben ga ne ignoriram, noben, pač sam nisem videl, če že. V glavnem, kako prijete, da boste zraven igrali? Pojte v sobo, premakni me. Dejte si ime točno tak, ki ga imate na Discordu. Se pravi, mislim na YouTubeu, točno tak, se pravi memberi, točno tak ime, ki ga imate in ostali. In to je to, kako se joinate Discordu, pa samo napišite klicaj Discord, pa kliknite na linka, vam ga bo da. Tako da, to je vse, kar rabite narest. Kje si bist, jav? Vortex Snob, kje si mi dolinar? A gledaš MotoGP? Sem ga gledal, dokler ni Marquez šel ven. Tako da, rep. Kje si Aleš Eras, jav? Andejom 60 Hz, hvala za subscribe. Pozdravljen ti jaz, jav. Kje si HB? Art Channel, jav. Pozdravljen Nina. Horror, please. Horror je bil takrat za noč čarovnic pa to, oziroma za teden pač tega, teden groze, whatever. Zdaj bomo imeli pa samo še Scary Friday, tako da Horror Friday in tako naprej, takrat bomo imeli scary igrce. Drugače pa skozi jih ne moram imeti, ker so malo bolj take. Nijem Discorda Vortex, pa malo težko, veš. Poklon našemu kralju Vortexu pa hvala za ignor. Maksek, pa nisem te ignoriral, legano. Jaz sem te pozdravil, rekel sem prej Maksek že dvakrat ali trikrat. Kaj bilo tisto na Instagram story? Joj, danes sprašuj, danes sem narobe Instagram story objavil, sem napisal, da je 4 dni šele live. Ma se po moje bi mi malo pasal, malo počitka 4 dni. Ampak, ne smijem nekaj grindat. Gucci, hvala za subscribe. Kje si Majson, jo? Kje si Žan? 13.000, ma nismo še na 13.000, koliko pa imamo? Dej bomo spremljali na mes, koliko bomo subscriberjo, da vidimo, če nam rata prijatelj na 13.000. V mes malo mes pogledal, sam sem odporusil bom, pa bomo spod malo preverjali. Zaenkrat jih imamo 12.934, tako da tam okoli 70 subscriberov še manjka. Zgledaš kot 16 let, pa to je dobro za staro leta, kva bom pa imel pri 16-ih, oziroma pri 60-ih bom zgledal kva ko 30. Takole mu da levo na sredino, da se ne bo videl. Evo, da se ne bo videl kode. Opala. Kola. Tako je v redu, ne? V redu je. Evo ga, v redu je. Super, super, super. Nevice, kje si pa to potrola? Dolina on top, tako je. Me omeniš Janja Zemlič, valjda. Kje si Miha Ostrožnik, jav. Danes prijemo do 13. Ma, kaj pa vem, bomo videli. Kje si Leo Margodec, jav. Ignoriraš Bohek, pa valjda ne ignoriram. Ne vidim vsega. Vsega tudi ne moram. Secret Neighbor, mogoče bi še vsak Secret Neighbor. To pa ja. Ker Secret Neighbor ni toliko scary. Meni je imel Among Us su tema. Ok. Lepo. Me omeniš Blaž Extra Game, valjda omenim. Ok. Zdaj bom malo neko četa, brat, tuk, da lahko začnemo, spolk z našim. Smo že skoraj na 500 lajkih, what the heck? Ko mi smo štartal štiri, pa smo že na 500 lajkih, let's go. Če še kdo nisi se lajka, dajte si sem lajk, pa se skraj, gremo danes spet na 1000 lajkov. Ok. Dajte da grem jaz na Discord, da se unmutam, pa dojdem, kdo je z nami danes. Mixi igra, evo ga Mixi, ker je rekel, da ga nikoli ni noter. Pike, Sweaty Boy, Master Chopak, Epos, XX, Bosby, Akolarko. Akolarko te bomo spet slišali reči, kaj je že Akolarko zadnjič govoril? Vam lahko jim pomaga, kaj je že Akolarko zadnjič govoril? Vem, da ima govoril napako, pa ne delam se norce z tega, ampak je toliko dobro sliš. Kaj je že govoril? Meni je prav dobro. Laboratori, rekel je, labohatori. Prav dobro je, pa čako mi čakam, da ga slišam. Jo. Pozdrav. Jo.
Kaj si mi jako, Larko? Jo, Vortex. A vrlo pa je su se veza. Ej, Ja. Kaj si ti zanj šaj do truplo? Ne, sakitam se. Okej, okay, da gremo mikro Among Us, imamo kod do želj, kak da ga. Ja, oh my god, Vortex. Ja, pa jesko mi čakam ako Larko, to no joke. Dej, no. Alo, Vortex, kak je vrgal ven net? Takrat, kaj je bil konc streamu zutra, kaj je bilo? Kva, ja, net je ven vrgal, ja. A ja. Lej, znači smo tisto igro. A res, okay. A Evropa, ne? A Evropa. Ja, ja. Ne, North America. North America boš dovno po tih stream Vortex padava po Vekar. Čekaj, ja sam da vas malo mutam. Da vsak še ne neki reče, vsak sve ti boj reče neki. Kaj pa? U, mater sam na glas. Tako le, okej. Okay. Kaj ne ti rečem? Da, ću redu je. Kul je. Jesam na putih. Jesam bom kar mutao, tako da ti u mene sam počnem na DM Pike. Sve si mi pomoja že, pa bom mene prekupiru. Okej, okay, super, brba. Okej, okay, jesam se mutao tog da si oni kudo poveo. Ej, ko mi čakam ako Larkota, boste slišali, on reče najlepš na tem svetu laboratoriju, prosežem, prvo najlepš. Pa nima veze če je govorna napaka, kad se ne delam norca iz te govorne napake, glih ta govorna napaka ga naredi ful poseben ga in to je fucking top. Top shit jer je to res, prav legenda. Prav ko mi čakam. Moram ga u laboratoriju ubit. Ne, ne smijem ga ubit, tam mora trupla najdat. God damn it. Ej, ja North America, ali ja North America igramo. Kisi Soldier, jo, kisi Mateus, not haco, hojla, ej, not haco, mi da mora ti zrihtat nujno dons, kako pa kaj, kaj, jaz sem napisal, da morava, in če nam tega vrn vrgu, pol po streamu, prav? Jaz pa mutiram, a res, Dolinar? Kisi Matic, jo. Kisi Mija, jo. Kateri sobi si na Discordu? A jaz sem v privatu, vi pa prijete tisti, ki hočete igrat, prijete v sobo, premakni me. To je največ odin noter. Jo, kisi Lex Dilega, jo, jaka. Prijem lahko še jaz, Matija, krpaj tja noter v sobo, pa če te bojo zbral, potem lahko. Daj mi svetuješ, da grem igrat Among Us. Kako to misliš, legenda, svetujem? Kadarkol? Čakaj, da nekaj napisal, nisem videl. Jurek, kje si mi, Jurek, kot? Mene pa že dolg ni bilo, sorry. Ej, ni panik, Jurek, kot, kje si mi? Pa noga memberja imamo, samo za krajši, ki je postal member. Ajde, srčka čet za noga memberja. Kje si Face, jo? Pozdravljam Face Sect. Pozdravljam, legenda, kje si Mine? Kje si Filip? Nesti, jo, jo, kje si Mladen? Jaz sem Vitor Ojstan, a res jarni, pri Twitter pa ti zaželimo vse najboljše. Že me omeniš, Luka Rad, sva da to menim, jo. Pozdravljam, Jaz sem te videl na... Sem se podali. Oh, Tim, jojo, vem ja, Tim, se spomnim, kisi. I was in your game. Ares? Wait, what? You were in my game? That's nice. Hope. Evo ti za noga memberja. Hajde, srčka chat za noga memberja, dajmo ga pozdraviti, kako se gre. Samo za grače, hvala ti za memberstvo. Ena stvar, da ne pozabam. Prosim, spomnite me, ali pa ne, se bom sam spomnil. Tisti, ko so zmagali v soboto na tekmovanju z maskam, don si moram pisat, bojo pa vsi, ki so sodelovali na tekmovanju mask v soboto, bojo dobili neko mini nagrado, tako da noben ne bo odšel praznih rok, tako da vsi, ki so sodelovali, to jim moram še napisati, sem napisal že takrat pod video spodi, pa ne vem, če so videli, ampak vsi, ki so sodelovali, bojo dobili neko nagrado, no. Tako da, če je kakšen izmed unih sodelujočih, pa da ni bil top 3, bo vsem dobil nekaj. Jo, srečno sem. God damn it. Nisem morilc, ampak imamo eno drugo misijo in ta je, da slišimo, ako lahko ta reč laboratorij. Jaz sem tudi govoril napako, a res fire, Phoenix, pa to jaz, mislim, meni govoril napake niso nič posebenega, tako da bi rekel, da je... Miksi se je štal, Miksi morilc, vedel sem, da je morilc, vedel sem, god damn it, ka se je ustavil se je, videl ste ga, kako se je ustavil in potem sem se čist prožil in sem hotel pobegant, prosim, reč mi, da me bo ako Larko najde tukaj, kaj glih blizu laboratorija. Kje je? Vortex, jaz pa če ful prehitro mutiram, a res, Dolinar? What? Gorih na začetku. Kje si, Aljo, dobro jutro? Ja, so bile ugasene in jaz sem šel za hec gor pogled, ko sem... Ok, hod, se bom pogledal. In sem šel gor in sem najdel ta rozetga. Če, da nam bolj na glas boss bija, ki je pretih. Lahko nekaj, sam gor sta bila na zadnje ti. Tu govori, sveti, eh. Pa še vem, da je bil tam levo, pa nisem čez ziha, kdo je bil. Tako da, ja. Boss bija mora da bolj na glas. Ja, jaz sem bil tam po kartici, en rdeče šel na, rdeče šel na konc. Ne vem, pač bil je dobil kill. Dobro, čer, kje si Maja, jo? Kje si Lan, pozdravljen, legenda, i kje si Luka? A me meniš, Blaš Valto meni? Jaz sem bil alfa, kaj ne spano, pa sem bil tu Kristijan, pa boss bio, moje da ne. Pa se pa luče izklopile, pa kad sem dal alfa, je šel Kristijan gor. Ok, legenda, bom gledal v strani ščeta. Še nabaram, da je bila rdeča šla gor. Ok, naša misija je, da slišimo ako Larko ta reč. Mislim, desno laufo. Ja. Kva ga? Ali je bil boss, ali je bil laboratorij. To ga rabimo. Admin od modelga.
Ja, bil je rdeč, je bil na taporu je Kristjan. Kje si mi, Heizer, from zero to hero, refresh. Kje si mi, Heizer, ma jo? Sem zihar, da je rdeča gor laufala mi mene in pa... Ti si briskica, jo. Pa šel pa še bolj. Skip. Skipimo. Koga tukaj slišam na glas? Miksija, po moje, slišam na glas. Miksija slišam fulper na glas. Se mi zdi. Dar, nima veze. Jo, kje si Rok? Me omeniš, maj valj te omenim. Daj bo žrebu, žrebu kaj? A ja, giveaway imate na Instagramu. Tisti, ko še niste sodelovali, pejte na Instagram moj, vortexiram vam na Instagramu, pa se pejte pač pofočkati oziroma pejte na res tist, kar je treba, pač da bomo, da sodelujete notro giveawayu. Zdaj vas je že kar velik sicer, ampak nič za to, vsi imate enakovredne šanse, tako da, lej, nikoli ne veš, da ste smeha na sreč... Na smeh ne sreča, to sem hotel reči, ne smeha na srečne. Smeha na srečne, evo, spet neki noga od vortexa, smeha na srečne. Nikoli ne veš, kdaj se vam bo smeha na srečanla, res. Bulnik. Sinjači, hvala ti, mladen. Moja kartica, please. Ja, kartica bo ta zadnja, počakajte, kartica bomo dali čisto zadnjo. Vsi bomo ugotovili, od kjera kartica je, nad za to. Kje si, Filho, jo. Te už super sem, kako si ti? Ok, ja. Kje si, Antika, jo. Kaj ne, nemogoče. Ja, sem isto videl. Svetlo moder je bil pred mano, pa pred mano je bil yes. Epos, pa sem jaz delal, pač vrata sem odklepal, ampak so se pol odklenila, kaj je Epos odklenil. Freeze, hvala ti za subscribe. Jepo, sem videl vas parlafo. Ne, to ni res, jaz sem ja, tudi... Pajke tih, ampak mix je morilc. Kažem, nemogoče. Jaz sem tudi hvala to odpred, pa ste bili pred mano. Imam rekorden, je rekel. Sam smo bili trije tam. Sam ste bili, pa jaz sem parlafus, da je bil truplo report. Kje si manca, jo? Sam vaju videl. Kje si Paxer, legan legenca? Ne vem, kak ne z jo. Ne, jaz ne mogoče. Moje da nekaj napisal. Jo, nube, kje si Ritter, legana? Jo, Ritka. Če bi bil jaz, ti mene, pa jaz ne bi mogel Eposa štihant, zato ker bi ti mene videl. Ajde, gremo na 700 lajkov, če to nisi še lajka, dajte 700 si lajk pa subscribe, hvala vam. Jo, meniš, killer, malo je cvala te omenim, jo. Ima, hvala za subscribe, pa Gapi, hvala za subscribe. Ok, vemo, da je Miksi Morilc. Kdo pa je drug Morilc, pa ne vemo. Oziroma Impostor, kdo je drug Impostor, pa ne vemo. Mix je, daj prosim votite vsi za Mix je. Jaz sem bil ves čas dol, naprej v adminu, sem delil kartico, sem uploadil pa uno še eno kartico. Se mene je Mixi po, ja mene je Mixi pospravil, ja. Pol sem šel pa tam isto zraven ofisa, ki je uno za temperaturo, zdaj sem se bil pa na poti do communicationa, tako da... Ti si že zelo, veš nego si že delal kartico. Ja, ampak imaš dve kartici v adminu. Sanset, kje si Ritter, jojo? Jo, meni Sašo, ali te venim. Halo, Vortex, nekaj ime, pa kje si mi Gal, pozdravljen? Ej, včeri smo došli zjutraj gledali Perostrip, jaz sem ga gledal do enih, pa sem pa umrl. No, kartica ta zadnja, koliko smo rekli, kartica ta zadnja, najprej na filat gorivo. Tadej, Rakovec, hvala za subscribe, Gapi, Škoda, hvala tebi za subscribe, hvala vsem, si sem like pa subscribe. Koliko še do 13,000? Možda lepo gledali. Exis je moril, zdaj da vidimo, kaj bo naredil, koga bo še pospraviti. O, en ga je lepo spravil, se mi zdi. Ali ga ni? En ga bo pospravil, le ga Exisa, kaj pa kaj delaš? Ok, body je bil tam, kaj greš fiksat, lajte. Lako meniš, Gilberto, valj to menim, jo. Koliko je še do 13,000? 12,953 subscriberjev imamo. Dobrih 45. Pred mano je šel Boss Bigger. Pa pismo, ne vem. 700 lajkov, let's go. To je to, čak, zdaj mi čisto vse mi je tu, 772 se na streamu, pa 718 lajkov je, to nekaj ne gre skup, daj to si zna lajk, gremo takoj. Ti sem bil spavo, jaz sem lih šal ribut, tako je bil. Nemo ako larko to poslušat. Enega moramo. Ako larko ful ne mara govorci mi zdi. Ja, dva sem šta, on je videl kako je Miksja. Vortex omeni me, kje si najcel? Vortex get štih. Wow. Kje si Vojksi, Vojksi, nice face can dons. Nisem hotel chat pisat na čem, ampak sem videl. Vojksi, kaj ne rečem, lepe obrvi. Pa že prej bilo da self report. No joke, Vojksi. Hej, smet. Ne vem kako, ne ti drugače rečem Vojksi, ampak prvo štak sem opazil, sem bil obrvi. Kje si Rok, jo? Tiho. Ok, evo, končno kartica, zadnja misija, pa da vidimo. Op, odkjera je kartica, Bam, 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 prvo, ko vidim. Bam, Lija. Nope, nimaš znanje gor. Ne. Moja je kartica. Jure Kukot. Damn, Jure, časti. Ok, Jure.
Zdaj, kad ti YouTube laufa, ne, lahko častiš, tako da naročim nekaj najdražjega na tvoj račun, za selem, Jure. Zdaj da vidim, če bo to EK6 celo zmagal, kje pa je za EK6? EK6, ok, tam ima gor, kva ti li pišejo, da vidimo. Nisem prebral četa. Ok, ja, kje je bil body? Ok, izvan, tam, kak greš ven. Ej, Vortex, kak monitor priločaš, da je 144 hečen? Je, mož, čakaj. Čaj se bo skregal, počakaj. Zraven naprej je šel zraven EK6. Je šel zraven mene, naprej je šel min komunikacijna, je on men mal sas. Je pa možno, čakaj, je pa možno, da je prišel, da je šel bit, pa ker so bile luči ugasnene, da je šel dol tam, k... To je master čopak, čope, jaz ga kar čopak kličem. Meni je en full sas, a ne bom povedal, kdo je pač. Ker, povedal. Jaz mislim, da je bil Pajk, če je vladi vrška. Jaz sem bil, jaz sem se šel skenirat, jaz, ja, wow, Pajk. Čakaj, a lahko sam neki, čakaj, Master Chop pa ikaš iz Vigo sta bila skupa, ne? Ne. A nista bila skup? Nope. Dajte srečnika ven, tako je zdalo vsi srečnika ven, ajde. EK6 moramo dati ven, EK6 mora iti ven. Jaz sem bil v Mad Bio se skeniru. A to Sveti pa je Pajka obtožuje, jaz mislim, da je en od njiju. Pa Sveti je prej dvakrat. Sveti, kje ste bil ti zdaj? Jaz sem šel zdaj luči popravljati. To je Svet, jaz sem obkružujem, da odvedel, kdo govori, evo. Morate meni me, kje si mi Luka, jel? Jaz sem nekaj, bom zgubo. Alo, Miksi, jaz sem te, pospravil. Če izvedno, zdaj nisi popravil tri lunde. Jaz sem bil lihkar na noče, kaj je bil report. Zdravim Svete, jaz sem Pajka, kaj je pač Pajk edini, kaj je sam skos. Meni vota. Ja, jaz sem sam kot delam Sija. Zgubil so, zgubil so, ne. A ti poznaš Luka Mežana? Ja, Luka Mežan je, v osnovni šoli smo, niste v osnovni šoli smo vodili, pa basket se skup igrala. Luka legenda. Luka Mežan, ja, vem, da sva, mislim, mišljo se vedno, da sva se vedno normalno razumela. Pa soseda sva bila skoraj, skup sva žela v Kranju, ko sem še živo. Skoraj da ne, pa plis. Me lahko opaziš, Janja, zemlje čovje te opazim, oziroma, če koga ne pozdravim, ni to... Ok, ja, srečnik je. Dobar, stole self-reportu spet. Ojoj, da vidimo, če se bo srečnik rešil zdole ven. Ja, jaz sem bil na loček. Come on, Sveti. Pa sem zaforo nazaj zatekl, pa ga med vrati. Come on, Sveti, imaš to EK6-a. Jaz? Ja. Mislim, ne vem, da bi še živ. Master Chop, smo bili skup in srečnik pa ste šla naprej, jaz sem šel pa luči popraviti, ti šel čist nekam dekno. Ne, ti nisi šel nikamor, kaj govoriš? Srečnike, ja, ti si srečnike. Prihiter si me upozil. Povej, kje sta bila. Prvnih, tam, kaj greš. Bili smo v steku pred vrati, jaz sem vrat odprl, sem šel noter. Come on, ne, fajk. Bom luči popravil, pa sem nazaj ven zalav, pa je bil truplo. Jaz sem v avto samo zdaj tega, ker ni popravil v treh rundah luči. Koga? Srečnik, ti zmeri luči fiksaš. To je res. Ti zvednik fiksaš. Yes! Ne, nikoli jih ne več. Šuton, ja pa jih. Drgaček nikoli več. Zvednik fiksaš. Za zadnji desetkrat jih nisem nikoli. To. Ej, Pajka, si hotel prvi srečnika obtožit, pa si rekel, da ga raj novo, še si njega hotel. Da, tak bolj. Alo. Če, ampak jaz sem res lahko popravil luči in sem tudi tih, ampak ste bili pred mano. Ne, sas. Ej, kao kje bi moja barva? Se pravi samo oba po grunti. Kjera pa? Kjera Vortex? Rdeča, taka lepa mi je. Ja, meni je tudi tukaj lepa, veš. Meni je tako ful všeč ta rdeča farba. Ja, Tako mogoče, če bi hotel še kdaj z nami igrat. Ok, da. Ne, se hecem. Kjera barva. Se hecem, krmaj to, kam imaš, jaz sem violčna, vrede. Ti krmaj. Vortex, spet na vrani. Barvo slep, Vortex. Vortex, barvo slep. Ja, v redu je, no. Ok, yes, let's go! Grijani rok, gor imamo misijo, kao, ok, ima to Vortex, en požirk vodice. Moramo od stran teč, kao, ker so se misije premaknile. Zdaj li bi znov biti srečnik sumljiv, zaradi tega, ker je rekel, ker so šla stran, brez da bi se kaj spomenil, zelo nek tega popravil, pa gremo zdaj srečnika ubiti. Kole, Aljošnik, te jo treba pospraviti. Kje pa je Aljoška, klele gor? Ne, jako Larko, to sem pospravil! O ne! Pa telefon mi zvoni! Pa glih, zdaj mi telefon zvoni. Počak telefon. Pa, a se lahko nekam folk igrat z mano z nočmi? Lega. Kdo se to igra z mano z nočmi? Alo! Lega.
Jaz za menj ga spleskil. Kralka nega ta proti. Ne to no! Ma, jaz grem stran. Jaz grem stran. Boti. Ne, jaz grem kaj dol. Kaj bo je rekel... V office grem. God damn it. Ja. Ja vem, Aljo. Ej, hvala ti, Aljo. Na kamera. Jaz sem glih stran od kamer teko, ampak jaz, to mi bilo nobenega deadbodya. Jaz nisem bil na kamerah. Kdo je šel levo vse? Če koga sem že videl? Dva sem videl, ki sem bila na levi. Tebe sem tudi videl v tam brdesi. Jaz sem bil s tabo. Yo, Fire. Bosbija. Ti si youtuber skanjeda, legano ma ti cvala ti. Ki si mi pa čuzi, legano pa čuzi, pozdravim. Sem bil z Bosbijem zelo. Jaz Spike pa Bosbija smo šli desno. Ja. Zdaj imam jaz to, imam to. Murilec Vortex. Saj desno sem šel. Ja, čak, kam sta še desno? Sam Kristjan, ti sam tih bod. Kristjan, ti sam tiho. Jaz sem šel tu desno, jaz sem šel tu desno. Ampak jaz sem dol za... Ampak so bili lajti, pa je... Pač, lahko drugič pol sekunde preden jaz ne uploadam, prosim, ne reportite, pol sekunde se me da bi uploadal. Prav ta Vortexova vijolčna mi je ful lepa barva. Mene bolj roza moja všeč, temno roza. Mislim, vijolčna mi je všeč. Ja, ta tvoja barva je ful lepa. A skipamo. Ja ne vem, ali smo kaj druga spoh ugotovili, kaj vi ste si govorili, ja. Če drugega jaz pa nisem poslušal. Nijamo nač. Rajš chat, bro, ne? I mean, treba najda do jako larko ta pospravo. Mal sem jezen. Aha. Čak, Miksi... Čak, zakaj si ti Miksi avotu? EK6. Jaz se ponovat niko, tak ne govori. EK6. A, okej. Vem, govorit kako jako larko rekel, da bo lahko reče ga pa ni... Ja vem, zafrknul sem! Ubil sem... Edinga... Ja. Daj to, a vam pokažem en trik. Pasti zdaj ta trik, a ste pripravljeni. Kaj počakam 6 sekund. Pasti zdaj to. Me omeniš Janja, valjte omenim, jo. Grem noter. Grem kaj ven. Počakam, da gre en mim, skočim ven, ga zaštiham, skočim nazaj not. Pasti zdaj to. Dar, če je luč, bomo šli kar takole ven, evo. Hiter gem na luči, en ga poštihat. Ben ga nikle. Kristjan, pet stran od mene! God damn it. Lak se tudi sam. Okej, okej, Vortex, okej, okej, Vortex. Just! Just! Lak se sam izdala, pa sam si izdala. Zato, ker sem te videl. Če se naoš sam, tam pa jaz. Ko mene obtožil? Kristjan je ubil zelenje. Yes, Kristjana! Pač. Ja, gdje to sem hodil reči, zakaj bi Vortex obtožil? Čakaj, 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 jaz sem šel... Ti si ga bolj in si... Dej, bod tihno, ti si... Ne se kregat. Ne se kregat, počakaj. Ne povej. Jaz sem bil na kamerah. Dej, jaz sem pršel dol iz weaponsov. In sem hotel iti noter na kamera. Za mes Kristjana uvalil. Sorry, Kristjan. In je tam čak... In je lih par vhodil na lajtih. Malo bolj levo je... Kole smo bi... Ja, prosi, jako larko. Kristjan lih dol lav. Vekt je zdaj 1 euro, vidi ga Vortex. Kje sem jo vekt, jo? Kaj kaj ti za 1 euro? Ti si žiga vegan, jo? Jaz sem enak bidon. Ma dobro, top bidon. Skaj nisi po reportu? Jaz se lajkal malo to, ajde. Gremo na 1000 lajkal, moram še manjka. Ej, lahko ni bil nabaven. Jaz sem bil na Vitalsih in je bil takoj report. Tako je mrl takoj report, tako da jaz grem 100% zvali, da je bil self-report. Čaki, a lahko prosim jaz došel? Ja, self-report. Jaz mu sam še to povedal, da jaz sem teko izločil takoj dol, tako da jaz nisem videl nobenega, da bi bil zran. Ne, ne, pa master je pol, master je ali kaj. Ok, pač bolti. Zna sem šel jaz desno. Jaz verjamem Pajku, ki je rekel, da je bil self-report. Prav. Let's go! Kako? Kje si videlce si? What? Kako? What do you mean? Okej. Čil. Vortex, call and damn your titties. Kjer ga se zanimljamo? Pajka nasleden ga ali koga? Pajk nasleden? Ali je boss bi nasleden? Boss bi nasleden. Boss bi nasleden, se strenjam.
Kristjan, boss bija naslednjega. Win. Fore da krno benga ni, kle. Rekel sem, da je Vortex, pa me ben ni poslušal. Ne, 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 veš, da je bilo Kristjan, no, če smo želi kvar temo, tako. Ne, ne, ne. Vortex, jaz pa i posla šla dole. Kdo mi je rekel, da sem bogi? Jaz sem krmito, čak. Ne se kregat, ne se kregat. Dihite, dihite. Ja, divam, veš, jaz sem vedel, da nisem jaz, stalo. Ja, te rekel, sta barva je res dobro. To, GG, koliko še 30,000, ne vem. Ej, Vect, ne ruš 1 euro, Vect, hvala ti še za 1 euro, da se skrčeš za Vecta, dobi že 2 euro, Vect, hvala ti. God damn it, skoro može 1000 lajkov, ajde, stisnem te like pa subscribe, če niste, gremo na 1000 lajkov. Ne, gremo danes na 10 euro lajkov, ajde, imamo 10,000 lajkov. Še boljš, gremo do 13,000 lajkov, tukaj imamo subscriberjev. Ejo, gremo na 13,000. Ok, zdaj moramo protektat Ako Larkota, kje je Ako Larko? Zdaj bo našem... Opa, report body bil kle, report. Ok, še začel se ni pa že... Ok, jaz sem videl, poslušaj, jaz sem... Jaz sem šel dol, pač mi si popravil, ampak nisem videl bodija, sam videl sem pač report button, pa sem pritisnil, a ne, vem, da je bil Vortex zraven mene. Samo za kraj še hvala ti za 2 euro, top stream streame na Discordu, hvala ti. Dajte srčki čeče za samota, hvala ti samo za 2 euro. Ok. Alah, počakajte, ker sem jaz mislil, da sem reportil, jaz vem, kva je bilo. Videl sem EK6-ta, kaj je stal dol tam pred urmu, kaj so te, kaj je zemlje ven štrlijo, ne vem kva je ta drekac, pekac. In na 7 sekundov so se luči dol spuščile. In on je, v bistvu takrat, kaj so luči, kaj so nisem niti tema, je on že umrl, kaj sem videl, da je umrl, oziroma sem videl report button, ampak jaz nisem najdel niti trupla, nisem videl, kam je šel nič. Ampak tam smo bili vsi, to je fora, vsi smo bili, jaz ga nisem ubil, 100%, no. Mi je ga zepo, so smo dole. Nekdo sem ga nazadnje videl tam. Vsi smo videli EK6-ta. Ne. Ja, kva? A ni bil don dol? Ja, ne, body je bil ten, kaj greš noter luči popraviti, pa ne noter, ampak ne. Mi vrati. Če sem šel jaz tja proti vrati, pa ni bilo in potem sem tekel stran od vrat nazaj, ten dol, sem ga nazadnje videl in je dejansko bil tam report. Je pač ten, kaj se spanjamo, ten, kaj gremo dol, bolj levo. Kdo ga je to pospravil? Miksi ni naredil ključa na začetku, jaz boss bi tebe nisem videl nikjer. Ako Larko je bil odličan. Okej, daj skipimo. Šel v laboratorij, ali kaj že tisto task narest. Gledal sem pa na mapo. Daj skipil pol, sam to smo bili vsi na kupu. Po mojega je Pike pospravil, no joke. Pike je zupi, mislim sem ga, jaz mislim, da je Pike. Kje si mi čajna? Katero ubi tepkovnica mi priporočaš? A če si gamer, ti priporočam Movie Pride Mini, če ti je pa všeč velika tepkovnica, pa ne mini, navadna Pride. Ančika isto donirala 1 euro. Ančika, hvala ti za 1 euro, Leono. Hvala ti za 1 euro, Ančika. Res, hvala, Ančika. Pike, jaz mislim, da je Pike morilc. No joke, jaz mislim, da je Pike imposter. Jaz mislim, da je Pike pospravil vsečik, ampak nisem 100%, nočem ga obtožati za nekaj, kar nisem siguran. Opala, tema, bash, Vortex, bash, strop it. 1000 lajkov, let's go. To je to, ej, hvala vam, 1000 lajkov, ne moram vred. Koliko časa streamamo? 32 minut imamo streama, tam nekje, pa bomo že 1000 lajkov, let's go. Res, hvala vam. Hvala za tak support. Ne, realno. Okej. Pike, ti se moš metati. Sorry. Gremo klej pogledat, Pike je s te smeri pritekal, je kakšen dead body, ni, okej. Kva, boss bi to na glav, gledajte to njegovo frizuro, ali kva ima to. Gaj, hvala ti za subscribe. Umeniš Sara, jo, valjda. Ja, mislim, jaz mislim, da je Pike. Gremo mi pogledat, kje je Ako Larko. Mi imamo Ako Larkota, tu igro moramo protektat Ako Larkota. Ako Larko ne smije umret. V bistvu, če je že mrtv, ga bomo naslednjo, je prav? Dajmo se tako zmeniti, ga bomo naslednjo protektal. Pač, če to runda umre, umre. Kva ima care, kje si mi Žan, jo? Me omeniš, valjda te omeni Mladen, jo. Kje si Stanislav Božnik? Normi, kje si Barbara Uranek? Servus, jo, kje si Arneja? Ok, ja. Disko postrimo, Luka lahko. Jaz sem šel v uno, desno... Sada najlepši, kje si mi kura, klegana? In sem, ko sem šel nazaj, luči so se za... Ako Larko je mrtv! Pa sem spet manj videl, ne? In kaj sem tekel, sem videl Moranženga. A jaz lahko prašam, kva imate vi proti Ako Larkotu? To jezem po moje. Zakaj pospravljate Ako Larkota? Všeče mi je barva. God damn it. Če sem šel v laboratorij, to bi lahko tebe vprašal, ne? Kaj v laboratorij? Zakaj jaz? Kaj mi je on naredil? Kaj ne moram vred? V laboratorij si šel. Ja. Ja, to ni te prav rekel, ni zanimiv. Ja, jaz kaj ga videl. Za taki Vortex. No, staj kaj videl, ali ne? Jaz nisem nočil. Ali še ne, sam bo. Skljaj, da so slabi morilci, ampak tiskaj XX-a pospravil ga je dober. Pff.
A ja, ej, morilci, sam nekaj da vam povem, morate malo štepapat, ker je skoraj že konec, mi smo misli, že skoraj naredili, tako da delite napake, hiter pobijite, da vas najdemo. Ne, mi jih hiter. Bomo. Opala. Pajk je glihka rekel bomo. Mogoče je pa Pajk morilc. Žigica pati isto donira eniro. Jo, ej, donira ti moram, da te lahko normalno pozdravim, da vidiš lahko čas pa ima. Žigi, pa se sem te pozdravil, te nisem pozdravil prej, ko sem videl, da si v četu. A se meni sam dozdeval, da sem te pozdravil. Žigi, hvala ti za eniro, ne raboš, lej, bom probu gledat malo bolj četa vmes. Prosti, Žigi. Žigi, pa glej to si... Kdo je bil pred mano? Ej, ne, pred mano, en ga ubil. Pajk ga je bil, ne? Povem. Ok, pajk ga je. To se pa tuk slabo naredila. Aha. Ja? Kva pa? Vortex, pa še en sta bila in sta hotla mene pa boss bija. Pač double kill net, ampak je očitno nekdo mislil in je ubil Epos. Ne, Epos je mrtv. Če Epos je živ, men kaj. Epos je mrtv. Epos je dead. Vortex ga je pa postravil, tak da kar Vortex. Zdaj pa prijem greš takrkul v auto, lahko počakate eno zadevo. Kristjan, zakaj si v auto? Te ne še v auto, no? Come on. Jaz sem luči popravil in sem stekel stran in Pajk je takoj, ko sem stran tekel ubil Eposa. Tako da, Pajk, pa nekdo je bil še notar, je morilc. Zdaj pa, a zupate mene ali pa nemu, jaz nisem morilc. To vam zdaj povem. Pa Pajk je tako insta-voto, tako da lahko vešte. Ja, si ti. Ti si lepo fiksal, kako Epos v glavo odrežeš, tako si, ja. Tako da, če hočete zmagat, votite Pajka, če hočete zgubit, votite mene. Bate sem dve možnosti. Pa Pajk je insta, Pajk je insta-voto, tako da to vam želah veliko povem. No, jaz sem rečel, da je Pajk. Jaz sem videl kako, je Pajk. Pač ne vem, glede na Vortex, je Vortex sedaj, boss bi. Ne, Pajka voti. Vortex, vem. Pajka je. Ok, jaz sem videl to. Bravo, svaka vam čast. Ne. Jaz ne moram verjet, da so Pajku verjel, Pajku so verjel in ne men. Jaz, zaslužijo si zgubit, vsi si zaslužijo zgubit, vredaj, ne izgubijo. V redu je. Ja, spoh nisem prizadet zdole, spoh moja čustva nisem prizadeta. Ne, v redu je, kar Pajku verjemte. Ja. Takole, da vidim, da se zapoja, kjeri so zraven, kjeri so bili to, da nikoli z mano ne igrajo, ka mene verjamejo. Ja. Spoh, on je ista v autu, come on. Pa še smejo vse zraven. 13 000? A te imamo 13 000 naročnikov, da vidimo. Mislite, da je, čak da vidim. Bravo, svaka vam čas. Bravo, rečem to... Še smejo vse vam je zraven. Še smejo vse je zraven. To je bilo pa reč. Oh my god. Ja, povorite k slovo. Pač, ne razumem. Znaš, kaj najbolj smešno, gledaš stream za nazaj, pojdeš vorteksa, ko vidi, kako Pajk mene ubije, pa pač on ne vidi tega. A res kaj? Pa res ne. Ja, na stream za še vidi, ko on vam zraven. Jaz sem chat gledal. Jojo. 13 000 naročnikov imamo, no way. A res okaj? Let's go, 13 000 4 naročnike, ajde si sečke čet, čet da povem. Ej, glikar smo hitali 13 000 naročnikov, let's go. To je to, let's go. Ej, hvala vam, res vsem. Pred streamom smo bili 70 subscriberjev, boj, to pomeni, da smo zdaj dobili v zelo kratkem 70 naročnikov, tako da res hvala vsem, ki si nisem like pa subscribe. Pa imamo 1100 lajkov že, čak pol ure streama imamo 1100 lajkov, dobili smo 70 naročnikov, pač insane stream spet. Res, hvala vam za tak support, hvala vsakmu posebej, no. Res, hvala. Daj boš menjal, menjamo po teli? Kjera igra je to? A je to tretja igra? Discord po streamu, ej, dons, ja, dons vela. Dons pridem na Discord po streamu, pa jih me lovi. Ok, ne. Dons prijem na Discord po streamu, tako da, ko bo konc streama, lahko prijete na Discord pa rečemo kakšno besedo. Zdaj pa že dolg časa nisem bil v sobi ena, da me malo po e-rapata, da se mi malo derete na všesa, tako da prijem, ni panike. Ok, vsi vemo, kdo je morilc. Jaz lahko sam to rečem, da jaz vem, kdo je morilc in to je Pajk. Zdaj pa, če ste prej njemu tako zaupali, kaj je sam to rekel, da je bil Vortex, zaupite zdaj meni, da je Pajk. Pač, ni zdaj banci, a trupla je bil levo skladi dol, tam, ko imate vodo in od tega trupla strani te po Pajk mi mene. Tako da, ja. Pač, jaz sem prej videl Pajk. Čak, a ja pa še to naredim ka Pajk, sam se vrlala, votam hitro Pajka, evo, votam hitro, kako je on naredil. Ale, kaj sem nekaj povem. Zdaj pa, da vidim, če mi verjamete.
Ne, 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 lahko se jaz nekaj povem prej. Ja, kar povej. Kako si ti mene videl, če so bile luči ugašene? Ker si teko mi mene, prijatelj, in to si prej teko prej, so se luči ugasnile, tako da lepa, lepa. Ne, ni bilo res, luči so ugašene. V glavnem, Pajk, videl sem te tec stran trupla in lahko se da še lažeš, kakor češ, tako da ja, Pajk je bil v glavnem. Nisem bil jaz. Vortex je, 100% moj vortex. Ja, no, dej, zdaj še dejte mene votat, ja. Dejte še zdaj mene votat, pa sam livam, jaz livam. Doj mene votu, a ja, Pajk, dober. V redu. Hvala Bogu, hvala Bogu. Dobro, v redu, še zdaj mene votal. Pajk vedno Exisa pospravil. Šitke zdaj nisem, ej, hvala ti, Aljaš, hvala. Hvala vsem za... Kje si Zala, jo? Pozdravljam, Zala. Kje si Simon? Secret neighbor, please. Mogoče bi šli res en secret neighbor, kva pravite? Da gremo en secret neighbor, pal. Ne vem, kjero drugo igro ne gremo danes igrati. Če ima kdo kakšno idejo, kaj ne gremo kot drugo igro danes igrati, kar povejte. Z veseljem grem igrati sem, Among Us vem, da gremo. Among Us je pač fan pa vse. Ampak... Zdaj bom kaj gor pršil in bo 95 mrtvih, lezi to. O, zelen. Zelen je morilc, a? Ko ni hotel iti. Kaj je Epos dela? Epos, zakaj ne greš popraviti luči? Ja, vedel sem. Vedel sem, da je Epos. Prosim, reče Epos. Prosim. Prosim, miksi. Ok, Vortex ni. Miksi ga, predmano zaštihu. Kaj? Jaz, ne, ne mogoče. Yes! Napaka! Ne, jaz sem bil gor desno, ne mogoče. Poslušajte za Eposa, kako se bo zlagal. Dobar me posluš. Jaz sem bil levo. To je Epos, kaj zdaj govori. Jaz sem bil gor desno. Ta. Vas ste bila v Electricity. Ja, ampak to nisem bil jaz. Kdo je? Jaz pa nic sem šel v Electricity. Jaz sem bil na kamerah. Minecraft? Fortnite. Jaz sem šel za Vortexom. Vortex je šel League of Legends. In sem mislil, da je on. Šel za njemu, prije Mixi. Kaj ne mogoče, jaz sem bil... Ne, ti si. Ah, ti si. Jaz sem bil... To Mixi, ajde, obtoš Eposa, dej Eposa obtoš. Eposa ven, vsi ven Eposa zdaj. Ajde. Ja, ne vem. Ja, Epos je po mojem sem popotok, ker jaz, ko sem pač. Vči popravil, Tako larko je. Loza je leto dolta, Epos je pa... Miksi ga je zaštihal pred mano. Ne, če sta bila Epos pa Ako Larko sta bila v elektrici. Yes! Cool! Shit on! Shit on! Let's go! Rocket League? Rocket League bel ne. Klipsi, hvala ti za subscribe. Ne bo jih treba. Čak, po tele menjamo, zdaj gremo še to pa menjamo, ne? Ko je? Ej, Drekar. Mogočeš pa zdole. Z mano. Goddammit, nisem jaz. Peta igra, a ni to četrta igra? A ni to četrta igra bila? Ej, hvala za čestitke vsem. Fortnite, Friday the 13th. Friday the 13th ne vem, če bomo lahko igrali, kaj je malo bolj tako... Ma, dej, jaz bom stran tega, jaz neče zaupam, no benmo, kle. Ako ja, pa grem hitr, se lahko pobegnem tam. Gremo v laboratori. Kako, Arko, dobro to reče. Sam nas ga nismo niti enkrat slišal reče laboratori. A smo ga slišal, da je reče laboratori, nismo, ne? Škoda. Rekso, hvala za subscribe, Klipsi, hvala za če enkrat tab za subscribe, hvala vsem za lajke in subscribe, 975 je na streamu, pa 1100 lajkov imamo že, let's go. Ej, hvala vam, gremo na 1200 lajkov, imamo to. Ok, zdaj bom kletak najdel enega dead body, ja pa bom še najprej preveril, kdo je morilc. Ok, nobenega mrtvega nikle. Fortnite. Ok, ja, sam nekaj srečen, až bil ti sam v Electricity. A ja, so štiri portal, fuck, sorry. Fazmo povija, ne to ne bomo igrali, Klaudi tega ne bomo. Pač, jaz sem bil... Kje si blaže, Kjom? Minecraft ne bomo, po mojem. Minecraft bomo zjutri. Nisem bil afrika na spano. Ej, tvoji moderati me blokajo, Jože, če spemaš, te blokajo, zaradi tega. Sem to elektriciti note, pa še... Vordesko vrat sa 13, ej, hvala ti, Madex, kje si mi, Madex, jojo. Hvala vsem za tak nerealan support. 1200 lajkov imamo že, ajde, gremo na 1400. Ajde, čak, jaz nisem mrtv, jaz sem mrtv, jaz sem čist bled. Jaz sem lafaka in kaj sem lafal gor v Dune dol, se ti mi mene lafal gor. Truplo je bilo pa mrtv na popravilo za luči, jaz sem pa trekal. Luči se spet niso takoj fiksale. Jaz bi tu sumil srečnika. Ne, to ne možemo. Ne, pa sam daj sam. Ej, sam nekaj, kje je bil dead body? Noter v Electricity. Ok, sad to doveste, Epos pa je srečnik sta bila skupik, sta stala predati, ker sem jaz mi vajo teko, ne, če si to pozabil. To ni res. Ne, to je res. Pa je pa srečnik. Pač, mi vajo sem teko.
To ni res, ker sem bil afk na spavnu. In je Sveti lahko potrdi, ker je cel cvet okol mene laufu. Ne, ne. Ne. Ja, bil je AFK, sam notri no, je bil pobodni. No, tako da nisem mogli videti. Pa su elektrisko ti ubiliš. Ne, koga sem pa videl? Koga sem videl zraven? Koga sem videl? Popa ne, popa jaz skipam, skipi, pol ne, ampak. Mislim, da sem tebe videl, XX. Sveti je videl, kaj gor laufu. Koga sem videl zraven, tečak? Lahko je nazaj pogledat malo za na stream. Mislim, da sem videl njega. Hvala ti, Nik, kje si mi nekjel? Ni. Daj bo GTA Vortex, ne, ta teden ampak ne danes. Ej popa, ne vem če, jaz mislim, da sem tebi, da jaz sem Blade, sorry, prost. Vzavam nazaj, sam ne mi z nožem uletet. Ok, sredček ni, I guess. Nika 6 in rdeč. Ok, rdeč mi sledi, oh shit. Oh shit. Mogoče pa je Nika 6. What? Aja, kaj dole je šel, Kristjan? Aj, bo EK6 prdeč, Sveti pa EK6. Ja no, se posta pa one dva. Posta pa one dva morilca. Sveti, zato je pa Sveček rekel, da lahko Sveti potrdi. Če sam, zakaj bi ga Sveti pol obtužval? Truplo je bil, počakaj no, truplo je bil dol, ko greš iz tega lučika popraviš, ko je, če zavijaš na levo stran, ko greš ven iz tega elektricitija dol, tam kamo šune, kva je un drevo pa un, uglavnom. Nazadnje sem tam videl Kristjana teče v tisti smeri. Ja, jaz tudi, ja, čez mene. Tako da Kristjana sem videl tam dol, body bil pa direkt tam dol v tisti smeri, se pravi glih na unem hodniku. Tako da, je pa boss bi tudi bil nazadnje z mano zelen na kamerah, pa ne vem kam si šel boss bi. Jaz sem čel desno, praši. Ja, desno, okej. A ste pa zbija videli desno tam gor? Kaj pa je Kristjan? Dobar, pa bi jaz Kristjana v avtu, ker sem ga videl dol teče direkt v smeri bodija. A sam njega si videl, si še koga drugega? Samo Kristjana. Pa tebe, sam ti si teko stran. Ja, on je bil za mano očeče. Pajka, zato. Kristjan, pajka. Pojdite na tri imposterje. Ma, tri bo prehuda. Boss bi. Ma, če je boss bi, ne? Kaj pa vem, boss bi je tekel desno kao, sam, Kristjana sem res na zadnje videl iti ja, ampak to sem ga itak videl tako, ma ja, jaz upaj da nisem napake naredil. No, vse če sem ne me pa zdaj lepo spravil, boss bi. Prej ste rekel, da smo videli rdečega. Da vidimo. Boss bi noter šel. Boss bi ni šel noter. Boss bi tekel stran glika, rekli, kakšen dead body. Ni. Jo, če me Sveti zdaj lepo spravil. Boss bi. Boss bi teko desno, gremo hitro pogledati, če kakšen dead body tam. Gremo klej pogledati, če je dead body. Boss bi jaz mu videl klele teči, če je kakšen klele mrtv, ja, boss bi je. Ok, boss bi. Nice try. Videl sem te na kamerah, kako si tekel desno, si me videl Sveti zraven sa vla. Počakaj, na kamerah sem te videl, kako si tekel gor desno pred unih kometom oziroma kak se skeniraš. In kad sem pa sem rekel, zanaš na streamu še lagiš pogledati oziroma kak se trebaš pogledati, sem rekel, da grem zanaš pogledati, ti si smeri, če je kdo mrtv. In na tvoji poti, tam si te tekel, je bil mrtv truplo. No beda ni mogel za tabo iti, ker so bila vrata zaprta, ki si jih ti zaprl. Tako da, ne. 100% je šel pa to za mano. Koga si še videl? Tako, boss bija ven, nima veze koga si videl. Prav vrš boss bija ven. Jaz pa Vortex vem, da nika bila je. Prosim reč, da je. Prosim. Kač nisem jaz. Prosim. Kak self report je bil tole? Oh my god. Ne, to bo ni bil self report nikoli. Come on, prosim. Yes! Yes! Let's go! Ne, ni bil srečnik. Ni bil srečnik. Ne, Kristjan je bil. Kristjan, tega smo ga ven vrgal. Dej, zamenjamo. Oba sem ven vrgal. Hvala vsem. Lepo sem, ajte, čao. A tudi jaz Vortex. Ja pa zamenjamo vse, pretima, skoka skoza. Ej, hvala ti drač. Hvala, hvala. Čao, čao. God damn it, kva sem jih prebrov, pač najprej. Kristjana, popa, boss bija, boss je videl kamere, unga gre vse nobit, briga, boss bija. Kakšen self-report? Nismo slišali laboratorije reči Ako Larkota, ampak dobro, nima veze. A ga pokličemo, a pokličemo Ako Larkota nazaj, pa mu rečemo, da ne reče laboratorij. A mu rečemo? Detektiv Vortex, ma ja, samo da se malo sfokusiram.
Martin, hvala ti za čestitke. Ej, hvala vsem za čestitke. Dajmo, ako Larko prid nazaj, ajde. Ako Larko prid nazaj. Ne, ali pa ne, to bo cringe za Ako Larkota. Ne moramo ga tako grdo. Ako hočete slišati? Fet Ako Larko, no, come on. Please ne, okej, okay, bo pa ne. Ako Larko je rekel ne, v redu je, razumemo Ako Larkota. Pač nima veze. Ako Larko legenda, nima veze. Kjero barvo, hitro, zberemo barvo. Rdečo, tole. Rdečo, a damo rdečo? Rdeča, valjda bo rdeča. Rdeča je morilska, kaj le gor, gremo počakati, beto to. Kje imaš Halloween masko? Ja, Halloween masko sem imel za noč čaroven, se moram imeti skos. Veš, kako me je una maska že pekla pol po koncu dneva. Kaj imamo, kakšno musko? Pinky, rdeča bo, po moje bo rdeča. Čau, da pokličem na moga, sem bo rdeča. Ja, rdeča bo, rekel sem ilikar po telefonu, da bo rdeča. Kje si legendarni Vortex na YouTube na svetu? Kje si mi mladen, lega? Jo, Adriana. Ej, VR si nabal. VR bi bil dober. Sam res, da bi z VR-om, pa grem pa tako za monga sem in vidim enega, ki z nožem za mano tako laufa, pa me sam zaštih, ma, raj ne. Na, not good. Ali boš daj igral Minecraft z Denkotom? Mogoče pa bom ti gamer. So se nekaj pogovarjala, pa je rekel, da lahko, zakaj pa ne. Zdaj pa do 14,000. Ma ja, zdaj pa počas gremo na 14,000 subscriberjev. Zdaj imamo 13,000, tako da res hvala vsem. Imamo 1200 lajkov, tako da zdaj naslednji cilj je 1300 lajkov. Tako da če do nisi za lajka, dajte prosim si stisnit like pa subscribe, hvala vam res. Mene, kakva cena? Majne zbiram jaz. Tisti, ko hočete igrati, pridite v sobo, premakni me na Discordu. Napišite klicaj Discord, pa se joinite v sobo, kaj noter. In ja, vas bojo pol izbrali. Jaz ne izbiram. Zakaj pa ne z Nikvugo? Nikvuga je imel zelo nekaj računalnik pokvarjen, ampak tudi z njemu bomo kaj kdaj igrali, ja. Kje si kebab, jo, hvala za subscribe. Ti si moj drugi najljubši youtuber. Wow, kdo pa je prvi, Anja, zakaj pa nisem jaz prvi? Kje si Quixi? Thanks za game, ej, Mixi, hvala teb. Resi master čapek. Kaj jutro bomo Minecraft tudi? Ja, jutro isto zjutraj Minecraft. Kje si Zyro, legano? Ali reči Pajku, da mene zbere? Pajk gledam, najprej, predvsem je o memberi prednost na začetku, tako da najprej member je. Kje si Fember, jo? Party Animal... Party Animal bi igral, ampak ne moramo, zaradi tega, ker ga ni. Pač, te igrce ni zelo v dzun več. Nažalost. Vortex, kaj bo jutri na Minecraftu? Jutri bomo naredili tist, kaj smo se danes pogovarjali z jutri na Minecraftu. Šli bomo v Nether, ampak bomo v Netheru naredili nov port. Nether port, bomo šli naprej v nasledno, pa potem bomo šli do unega zmaja, ki ga ubijete. In potem uno gravitacijo, oziroma uno kaletito, oziroma se teleportate. Tako da jutri bo insane. Bekir, hvala za subscribe, upam, da sem prav prebral tvoje ime, pa Nec Zoran, hvala za tebe za subscribe, pa kebab, evo, še kebab se je naročil, to sem pa že prej rekel, mislim, da. Kje si mi, Squeak, jo? Ti si moj 10. najljubši youtuber. Okej, Blaze, rede je. Dajte, da štihnem. Aj, Donces noter, akaj? Aj, Donces noter? Ja, Donces je noter. Lega, Doncesa, zagam tako, tja! Prva stvar, če sem zelo moril, sprijem za Doncesa, pa sem, tja, ne, okej, ne bom ga tako grdo, bomo ga lepo. 1300 lajkov, ja, vidim, let's go. Ajde, gremo na 1400 lajkov, če ste nisi za lajka, dajte si sem lajk. Moja prijateljca je vate, Tanja, malo problema, kaj imamo, en problem. Jaz sem 126 let, tako da prosim. Ti si moj najjutuber, saj jede, ne, ovid. Jože, ne vem, ne bi, po mojete niso blokali, veš? Hvala za game, upam, da se gremo, ja, ej, master čapa, hvala, ki si igral. A bom lahko še igral? Christian Dons, verjetem, da ne, nisem sure. Zato, ker jaz ne zbiram, oziroma načeloma provamo dati prednost še kakšnim drugim. Kje si ti, ne, jo? Daj boš končal? Končal bomo ob... okoli devetih tam nekaj, ali pa pol devetih. Ambrož, Ambrož, na Discord moš prijati, če hočeš z mano igrati. Nisem morilc. Ej, srečno, jo, srečno sem. Jo. Samo, nemo si pogledati, da on z nami igra. Samo, Grela, Grega igra z nami, jo, Grega. Lega Gregca, lega, nemo si Grega pogledati. To je naš Gregec, zdaj ga ne vidite. Ok, pa imamo Doncesa, Žigicu Pata, pa Čoreta. Ok. Kar nekih se jih menja, kar nekih imamo za zamenjati. Zdaj, če me Donces pospravi, ne? Jo, Donces, bož, da se me Donces ne dotika, ker če se me Donces dotakne, pa me pospravi, bom kar jezen. Kartico, let's go! A ja, nima veze, jaz častim vse. Kadar je ta kartica, jaz vse častim, tako da... zdaj imamo ta alarm, gremo pogledati, kaj se dogaja. Ega Doncesa, Doncesa moš v spravo, pri Doncesa gre.
Pej donces, pospravame. Dej donces, greja. Pej donces, greja kledal, pej tle, pej tle, donces. Pej z mano. Donces, kan greš? Donces, kan si šel? Donces, klesam, dej me posprav. Či si morjuc. Donces, greja kled, ledo, šlaži pobegnu, pej tle. Lega doncesa. A mislite, da je morjuc? Ma ni donces morjuc. Ne bomo sledit. Gaming with Dad je postal no member, nerealen 2. Gaming with Dad, hvala ti za membershto. Dajte srčka chat za novega memberja. Dajte srčka chat za Gaming with Dada. Hvala ti za membershto. Ti si barno slep? Za hvala? Ne, nisem. No, ne, da bi jaz vedel. Hajde, srčka chat za novega memberja. Ej, hvala ti za membershto. Hvala. Ok, donces, bom jaz izen donces obtožil, zelo donces obtožil, paste zdaj, da se donces razdi. She's probably a dead body. Per electricity, osej... Pazi zdaj. Poj, kako si Vortex, jo, amazing. Sam srečen, da si je šel gor. Paste zdaj to. Jaz sem nekaj se srečil dva lajna. Jaz sem šel pogledat. Jaz sem videl donces od tega strana trupla prej, drugače. Hecam se, ne, se gre. Donces ni. Donces 100% ni. Donces 100% ni, Donces 100% ni. Jaz pa Donces sva bila cel cajt skup. Ne, čore. Jaz sem bil s Pajkom na kamerah, jaz sem šel desno in on je šel gor, jaz sem šel pa, mislim, on je šel dol, jaz sem šel pa tam zvuk. Ok, bom, kaj boš? Nisi šel dol, ker sem šla jaz pa bas bi dal. Ja, ne, sem bil tam več kot kar čore, joj, Urša. Jaz sem bila Vortex pa Donces, le tam v spodi. Urša, hočeš jo dočujeti to sliko? Ne, nisi šel nikoli. Ja, sem bil, ena da sem bil Vortex. E pa se koga srečil, da imam admin, imam tebe laufu, razen mene. Ha, jaz sem videl Čoreta, kako je tekel mim, ampak... Ne, Eposa so videla. Ne Čoreta, Čoreta nisem videl po mojem. Epos je bil v adminu. Pa mi da so bila, jaz, poslušaj, jaz pa Donca so bila desno spodi v spesi meno in tam noter ni bilo nobenga. Nikjer. Ja, jaz sem pol prešu, ja. Ok, jaz pa bazbi so se držali za ta eni drugi gen smo. Donca so si videl Čoreta. Smotbukanc. Ne, Čoreta nismo videli. Jaz sem Čoreta za dolgo. Srečnik je iz Mim Communications a prš u admin, tak da zemljamo. Ja, pa bazbi je pa pred mano, sam je sam drugan. Donca svemo da nim. Hvala ti, Ana. Vrde, zdaj bo Fortnite. Dons, ne več. Mogoče zjutri. Tudi smo rekli, da je Čore, mi pa rekel. Pa tri je so rekel, da gremo naprej. Mit. Vaj, sem kar mito, ki imajo toliko glas majke. Holy. Gremo Donces slediti. Kje Donces? Ajde, pet gre Donces. Greva en krok Donces, daj. Ajde, prohajam Donces. A še enkrat obtožimo Doncesa, kao, daj Donces. Ej, če ne drugega, vsaj Donces ne bo umrl. Kje je Donces? Halo Donces? Kle si, ok, jo, kje si Donces? Donces, greja, kle levo, levo pet, levo z mano pet, kle dol. Donces, kle, sem pet, greja, kle. Jaz imam kle misije za nares, Donces, pet z mano. Ja, greja, zdaj imam pa kle misijo, lej kle dol imam misijo, pet z mano, hitar. Donces, ti mene krijejo še s tebe. Hitar, ajde, tole odpremo ventile, na slednji strani imam ventil. Vortex, rajne čore je zgodovina za Uršo, se vem je, legenda. Ne, čore je zgodovina poruči. Ti si na YouTuber, hvala ti, Ana. Ok, Donces, greja zdaj nazaj, klemam. Imaš ti kle gor, kaj Donces? Kaj imaš? A jaz sem isto kle gor nekaj. No je to, z Doncesom sva nekaj zdaj skup družba in sva, kako bi rekel... Ok. Zdaj mi rekel, da sem Doncesa videl spet. Donces, kaj pa ti zelo naredil? Kaj pa se je zgodil, gospod? Je kasno. Vrata sem pena, ne? Čak. Kaj pa se je zgodil, gospod? Halo? Žiga? Kaj je bilo? Ej, cooldown lik bil na konca, kaj? Moje bo tako nekaj, da še mene štihno. Moje, nekaj tacka. Kaj pa je bilo drugač? Ja, hodim jaz kaj in on tako mene vidi in začne za mano in se jaz ostavim, pa gre on tako pomal naprej, pa grem jaz pomal naprej in je bil trupla direkt tam desno. Moje čakal, da tudi... Ja, ne vem. Kaj tem to, da imamo čist malo misli, jaz mogoče spoh ne bi voltu na benga. Kaj praviš, za vsak slučaj? Jaz po moje vem, kdo je. Ok, če si ga videl, prav.
Ja če rekel, da vidu žige, ja, sam ja, mogoče bilo boš, da se skibam, pa žige se nače bran, žige se ponadi si odred, kao nišem je zelo ten zdi dos, mislim, prišel na dom, ja, nekaj tazga pač, tako da, sklepam, da je žige. Zdaj, ja, da sem videl Bosbija, ja, kako izčumi ja. Mene, Greg je bil pa na kamerah. No, se kar ve, no, vemo, da je žige, kar žige je voti, ja čore. Enga kliče, jel? Če žige, pa drug. Eba. Prvi, prvi, kdo je to drugi. Do mene, no do tega. Bosbi. Grega je tebe votu. Grega ti ne zaupa, Doncas. Jaz pa tebe. Meš tika? Veš, da bi to lahko spravil že. Ok, Grega mene, Grega je votu unga, zdaj da me nao Grega pospravil, kle. Vmes kaj jaz ventile odpiram. No meniš, Denis, hvala te menim, jo. Kako si, ej, super sem zala ti. A bo Friday 13? Ne vem, kaj bomo zelo igrali poteli, ne vem, dejansko ne vem. Mogoče bi šli igrat, Secret Neighbor, a veste, vse veste vedeli, kjer... Ja, dobro. Ne znam govoriti več, pač kar nekaj hočem na hiter povedati in pol stvari ne znam povedati. Nega Doncasa. Doncas koga si pospravil, no ben ga. Doncas spredi greja. V glavnem, Secret Neighbor, a bi gledal Secret Neighbor? Smo ga zadnjič igrali. Taka državna igra, malo, mislim, k se lovimo vno tete, delamo misije vno tete, a bi gledal to? Ja ali ne, ajde, da vijamo četov. Secret Neighbor, smo igrali že zadnjič. Ni scary, ampak je tako. Ne. Ja, ne. Ja, ja, ja. Ja, ja, ful velik bi gledal Secret Neighbor, ja. Ok. Čora me je pospravil. Oh, god damn it. Kje pa je moj Doncas? Kje pa je Doncas? Doncas, moj branilec! Ok, v redu je Doncas. V redu bo. Me pušto na mir. Čora, kaj si pa ti zdele na redu, ha? Ok, ok, v redu je. Mora začeti igrati Destiny 2. Deva na hke. Halo? A poslušaj donacija, sem jaz probil dobi donacija. Mutant si. Peter Katona je doniral 2 evra, hvala ti Peter za 2, jojo Vortex. Legano Peter, hvala ti za 2 evra, legendice, hvala ti Peter. Če bo bilo. Jojo. Kaj še fazmo pobija? Če bo admin, da bi on. Do. Oranžen. Čujo. Če ore, pa vrte. Hvala ti, Peter Katona. 13.000 naročnikov, 1400 lajkov že, ajde, stisnem te vsi lajk, gremo na 1500 lajkov, imamo to. Zdaj naslednjo bo morilc, evo, zdaj sem dobo sporočilo, kjera bara bo morilc, paste zdaj, morilc. Ej, čore, zakaj smo skipil? Ej, kaj to je bila prva ali druga? Prva. Prva. Ok. Damn, let's go. Teček je celo prav videl. A bejš, ne, ne, ti bo go reč, ti bo go reč, ti si celo men varil. Tako, to je bilo bolj pač zanimivo po moje. Ja. 13.000, ja, Dejan, insane, res hvala vam. Žikin cepati do viru 1 euro, a smal crknu? A ja, malo me je pobral, ja. Nemo baro zamenat. Ne, tole bara, tale bara bo, bam. Ta bara, prosim. Spah, mižim, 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 zelo, ne, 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 v redu, tale bara je morilska, tako da bom kar to vzel. Hvala ti. Oh, no way, no way da sem kolal, da sem morilc. No way da sem kolal. I'm done, I'm done, I'm done. Ko je to nekaj en zvok? No way, no way, no way. Pasi se ta trik. Vam pokažem en trik. Fizuca, hvala ti za memberstvo, legano. Ma da grem kaj ven. Ma ne, grem kar nazaj, gledam. Frizurca, hvala ti za memberstvo. Dajte se rečati za frizurca. Frizurca, hvala ti za memberstvo. Peter Katuna je doniral še 2 euro. Evo, konc najde na Paysafe. Peter, pa hvala ti še za 2 euro, legano. Bog je epos. Bom jaz kar počakal noter. Kje si slovensko budalo? Ej, slovensko budalo vse najboljše. Ajde, dajte si vse najboljše očajati za slovensko budalo. Slovensko budalo na ostraj stran, tako da dajte mu si zažled vse najboljše. Hvala ti, Petra Katona, za 2 evra še te. Pro communicationu. Tenka moraš tiste... Grek je. Wi-Fi router. Donce se je pospravil. No, no, ampak. Donce se je pospravil. Jaz bi rekel, Vortex sigurno ni bil. Pajk je bil tudi tam, ja, kaj sem bil jaz. Sok sem ga videl, kaj ti... Jaz bil na kamerah.
Če si bil na kamerah, pa sem šel, ki si sanja jel? Na vratah, bodi. Kje si mi Luke čel? Kje si mi lepi Luke čel? Eno minuto. Aja, ja, jaz, ne, sad, ja, tam, na kamera. Ja, jaz sem prišel, jaz sem prišel tam iz desne, proti temu. Ful dolg je bil, no, ne moče, da je bil. Če sem na isti sajt prišla. Je dobro, ja. Ej, Vortex, bi lahko več igral, pa sem member noter v igri. Banix, bo videl. Srečni, če bi jaz bi ti že... Že pisalo, kje si zigal? Kje si mi la bahra? Pozdravi žige. Lahko, kamot. Secret neighbor, bom videl. Spravo čoreta. Najprej se moram enega pametnežga znebit. EK6 se moram znebit. Ali EK6 ali pa... Čoreta, čore bi znovu obtužvat. Preč je pametnih noter, preč je pametnih. Kaj moram počakat, če kakšen na hitro prije, da ga pospravam, drugačem pa teko noter. Na ruči. Zdaj bojo trije kaj spadi rotel po moje. Jaz upam, da je on kakšnega pospravil. Upam, da Greg je kakšnega pospravil. Mogu se mi te luči popraviti, upam, da je Greg je kakšnega pospravil. Samo ugasam, mute sem. Čor je to težko pospraviti? Ne bom nad sabotiral zale, bom počakal še malo. Sam da mi nisi ti. Ej, Donce, shvatil sem teja postravljati, res škoda. Mr. Danny je isto postal member, ja. Pa glej ga na Danny, hvala ti za member, sta legenda. Ja, ajde, srčke v chat, še za Danny-a. Hvala ti Danny za member, sta legenda. Ej, moram mi čao, ej, nec, hvala ti. To bi bil self-report. Video, kako ga je ubuk. Sam da vam rečem, to bi bil self-report. Hvala ti za member, sta. Tak je bil preblis. Ej, te už ne vem. Bo menjava, če še eno, nasledno. Sorry, jaz sem se glih member zahvaljal. Koga votamo, kaj votamo? Nisem poslušal. Jaz sem Greg narezal, bas bi je direkt pri mano, ker sem prišel gar proti kometom. Jaz sem Greg narezal, okej. Okay. Ja. Koga si votil, čore? Njega, ne? Zakaj samo še ni votil? On je pa rekel, da je bil self-report. Jaz sem votil ekšče. Ne, če si ga videl, pa litak ni druge. Wow, pa modar je mene votil. Modar naslednji. Modar je te drugi. Imadnici. Ok, upam da bo je zdaj samo ta dal ven. Zdaj mora dati samo ta ven. Upam da je samo ta ven. Come on. Ok, samo ta ven pa zmagam po moje. Samo, bye bye. Samo? Čurek, kaj ti misliš? Aj, samo spoh na Discordu. Je. Meni se zdi, da je posni, pa da može, da je samo, ja. Misliš, da je samo ali da je prajke nekaj hitri, ko je tole sklica? Sam epos, samo ta vod. Jaz mislim, da je epos ni, pa pa je komanda tudi ni. Ali pač moja je samo, če je tebe vod, ti si ga povedal, ne. Pa jaz vem, da nisem, se pravo EK6, pa. A ja, pa še Vortex je pol. Koga votamo zdaj, a ste šur drugač? Jaz vem, da nisem. Koga ima pa še misi? Dobro, da namo za enega zapre, zdaj se ben vrgal. Sem imamo itak zberca, sem držamo se po 20 kopij. Vem, to je. Same mene vol to, ne? Ne mislim, pa raj ne bom povedal, kje imam. Dobar, pač I guess. I mean, dobar, dej. Povem, da nismo napačen ga zdaj ben vrgal. Je Sunshine. Ja, če je bil res kar reseče, kar rekel bolje, ja. Rad smo pa itak zdaj zgubil. Ja. Jaz predlagam, da se skupaj držimo. Se pravi srečnih ni. To bo tako težko, ko ne morem zmagat.
Joj, ne, ta je težka. Ja. Čak, Vrtek, sad pa ti sa bila, ona pak je pa zadan prlav. Mija sa bila, ne, mija sa bila skupi na vrata, se mi zdi. Do je ta zadan pršo na luče v pravi. Srečnik. Spike je pršo, ona za nama. Jaz sem bil, ta, jaz sem bil takoj za tabo, ti si bil dejansko prvo tam, jaz sem bil ta drugi. Se pravi, Pike. Jaz sem bil prvo tam, če jaz sem fiksil ti. Ker je bilo direkt spadi. Pa no ne, jaz pa... Če jaz sem fiksil, lajte. Pike, neki ti gre na smeh, ne vem zakva ti gre na smeh. Dio Pike. GG. Ne, valjda ne. Let's go. Yes. Yes. Bravo. Let's go. GG grela, GG. Jaz bi sam rekel, da ima to ful nesreča zdaj. Jaz tisko, ki lahko zapem te ste vrate in te si cet, ko si isko, je prišel X iz grta. Jaz sem GG. Vortek sedem, kje si Vinti? Jo, kje si? Let's go. Ful nesreča. Malki prostor, kje si Denko? Denko je letu. Denko... Denko, pet kaj noter. Ej, to ni res, ker sem bil zdaj skozi glasen, tako da prosim, da slah ti, ker te zelo prvega, zelo te pospravil, pecam se, pecam. Opa, lafala sem ključ. A Denko, opet tu premakni me, pa te bo premaknul, ja. Pajk, zakaj pa ne? Po moje, ni panike. O je, pa, boss bi mi sedi, dej, če me boss bi pospravil. Toloba, hit. 1500 lajkov imam že, ajde, gremo na 1600, če že tu nisi sa lajka, pa subscribe, dajte 1000 lajk, pa subscribe, hvala vam. A da je spet samo bil, ali kva? Samo pa je posta dol, alfala, Vortex, boss bi pa jaz smo šli pa desno, noben pa je od njih, od ostalih pa še noben ni šlo dol. Samo nas. Ja, jaz sem bil tako za tabo, ne. Ne, nisi bil za mano, ker sem bil za Vortexom in temo. Ko? Samo je. Mislim, da je samo. 100% no. Je poslušaj, prstoreču sta šla do Epos in samo, jaz sem pa pojel gor za laufo, sta pa ti pa, boss bi... In je tip self-reportu. Ej, samo, a so škaj defendo. Ja, si sem bil res jaz. Epos je sem jaz. Šel sem za njim, pa sem ga pa... Ej, ne vidim kva to, ne vem kva to piše. Kva to spevate, sploh ne vidim kva to piše. Kva to piše? No, ker. Kva to zgleda sploh ne? Like piše, a ja to piše like, okej, okay. Da sem videl. Ne, se je v redu, a legenda pa se seboj umiril, ampak ne boš dosegla noče, boš rekla, da ne nehajo. A to piše like, da vidim, kako piše to na telefonu. To ču ful čujem piše, drugače to pomeni like. Mislim, men kaže kot like. To, kar spamajo chat, je noter like, tako da, I guess, uštevite urne, kar spamajo like. Ja, okej. Piu. Omeni me, ki si grum, jo? Sam, dej raj ne spamat, preveč, ker če v košem godu napisal noter, ne bomo videli tega v chatu. Tako da mogoče raj da ne spamat. Drugač moram dati slow mode gor, da ne bo tega spama, ker pa nočem dati. Mora si ponosen na novega memberja, sem ja, Danny, hvala ti za memberstva, ej, hvala vsem, v bistvu imamo 3 nove memberje danes, tako da res hvala vsem, tak nerealen support, hvala. Ti si, ti postajaš Akolarko z glasom, pa jaz imel za 7 ta glas, ko ima Akolarko, oziroma saj, tako pač bi... Pri laboratoriju je bil dead body. Čakaj, ni samo mrtv. Laboratoriju praš. Čak, samo je govoril, pa samo je dead. Če smo ga zvol, taj. Zdaj, kaj bi pa rekel? Mogoče spok vene. Samo legenda. Samo legenda. Ti sam enega usumljen. Samo je kar rekel, da je bilo pri laboratoriju. Vortex, a je možno, da danes pa obene 2.30? A Minti tam nekje, ja, prav Minti. Tam nekje Minti. Kje si Jan, jo, pozdravljen. Je pa tako. Jaz sem Grega, te prvo gor laufo, pa je pa do mene donce, se pa boss bi... Še 20 minut? Česa? Pa je šel pa v admina, jaz sem se skril. Kisi tajka, legano. Pa Zdraga Apex, po moje da ne. Pa grem iskal za njemu, pa sem zabaj subrno prišel nazaj, pa je on spet prišel nazaj, no, gor sem se skrival v koto. Peter Ficko, hvala za subscribe. Tako da zdel sem je kakor... Jo, meniš mladen, valjto meni, kisi mladen, jo. Na zdravje, kdorkoli kihno. Ajde, še res je, jaz mislim, da je res. Ne, oči kaj je fala, ko sem se luči dolgata, ne, sem si do pajka prdečega skup. Če, koga si zelo hoto votat? Jaz sem bil AFK, jaz sem bil AFK. No, jaz sem prdečega isko, rdečega sem isko gor pa dol. Ej, ali sem še nekaj, ej, kaj še, koga si zelo rekel, da je? Je, jaz sem tako sedem. Sam reč. Da je Grega. Ok, jaz Grega votam, ker je un kihnu in... A te je Vortex, no. Ok, ne, skipi. Pa ste, pa daj, pa... Kva Gregija votate? Pa vi niste, vi ste... Res, res. Ex, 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 ex
Druge pa vortex, ko je skipal, mislim tret. Jaz si sem skipal. Oh, exit. Pač, zgleda unke kihno. Ne unke kihno je. Unke kihno je. A boste igrali Valorant? Po moje da ne. Vortex, kdaj je stream? Stream je tam nekje do 8:30, 9. Ne do 8, do 9 tam nekje. Kol 9 po koncu. Ja, v bistvu je, ob 9 je konc. Prav 6, 7, 8, 9. Ja, ob 9 je konc. 9 je konc streama. Umeni me, please. Kje si, Jožefina? Vortex, supportaš Mego? Kako tu misliš Mego, če supportam? Opala, kaj je dead body? Kje je dead body, da ga najdem? Ola je dead body. Bom še stran dead body, ne bom ga reportal. Ok, vem, da Donce sni. Ja, pa... AFK na spano. Pa Pajk je bil AFK. Jaz sem drač videl truplo že prej, sem, pa sem tekel mim njega namerno, ko sem hotel iti elektriciti pogledati doj noter, da bi pač videl, kjeri so bili možni tijeli, kva so... Dobar bil not. Ja, nisem videl, ker sem raj tekel stran, ko so se luči popravljali, da ne prekal, da sem jaz pol stran tekel od bodja. Ja, kdo ste bili noter? Da sem jaz popravljal luči, sam jaz sem bil noter. Sam ti si bil noter. Ok, se pa se vemo. Ja, poslej, poslej. Ok, poslušaj, kako je bilo. Jaz sem pretekel z desne strani, sem tekel proti lučem in je bil body direkt na poti, direkt pa 2-3 metre pred vrati. Od spodi je Donce spal pretekel, ko se luči popravljale, boss bi je pa veje luči popravljale, tako da vemo za vse tri, kje smo bili. No, jaz sem bil pospaj sem eno, sem delil tic-tac-to pa hieroglife sem imel. Ok, kaj pa če je Pajk, ki je rekel kao, da je AFK, pa če ni bil AFK? Jaz sem bil AFK skos. Pa če sem ga že prvično rundo, drugače resel, da je bil AFK, pa ta jaz sem Grega skos se z mano tam, tako sem rekel, lovilca šel. Ja. Pa očitno jaz sem Grega ni bil, pa ne vem, pa če on Grega je pa drugače rekel, da je videl rdečega, pa Pajka prvično rundo. Je, kaj pa če, ok, imamo klej zdaj tri opcije. Kaj pa če je Donces pač na teku pritekel nazaj za foro, pa ga je ono bil, lahko je tudi ti eksi sklejali se lač, pa da smo ni bilo tam primer, ne pa noben ne ve, da si bil tam, ker smo posebej bili, tako da zdaj ne moram 100% vedeti za nobenga. Če jaz pa ti nisva, če jaz pa ti nisva, mislim, da je Bosby. Ne, jaz nam bo to, jaz nam bo to, jaz sem skipal, kaj lahko desetčnik? Ne, skipam. Ne, se zdi, da je srečnik. Ne, jaz mislim, da je srečnik. Je bil tam, ko me voto. Če smo takoj ta prvo ga ven vrgal. Ne, srečnik je preč si bil no zagret noter, ko ga ne votamo, to mi je bilo šeč. Ja, Bosby je. Ne vem, lahko da je res, ampak god damn it, ne vem. Pet z mano, kled dol, pred Bosby mi sledi. Donce spet z mano. In men slediš ti, Bumbar. Donce spet z mano. Ma, god damn it. Boss bi bot hvala poskocil. Zdaj bi jo mogel en pospravil, tiskaj morilci, ker sem rekel, da mi boss bi sledil, se pravi, da bi njemu vril. 13.000, ja, sem vedel. Kdo ti je ozornik? Dejansko nijem nobenega taga ozornika, da bi rekel. Zglede YouTube-a sploh ne. Sem imel prav, da je lahko Donce s reportu, se mi je zdel. Se mi zdel, da je lahko Donce zgor pretekl. Suffer-port. Pa sama. To je bil po majte cel. Jaz sem šel. Suffer-port, na Vajtrsih sem bil. Na Vajtrsih sem bil. Ok, jaz sem bil spesi men, dal sem hieroglife mogo do konca. Jaz sem bil. Čakaj, če sem, poslušaj. Jaz tam pa je run mo... Lega Donce za. Čoko, nisem bil jaz. Pa, nisem bil. Ma, malo se mu zatika, a slište, malo se mu... Malo se mu zatika. Do sekunde je bil report. Jaz sem bil na vajtu. 1500 lajkov, jaz sem videl, ja. Zdaj gremo na 1600 lajkov, let's go. Kam sem res, kam sem šel? To res, hvala vam, hvala vam. Report je bil tako. Gremo na 1600 lajkov, ajde. Ne, ni. Jaz sem bil uspej se meno, pa ni prišel. Ej, tisti, ki ste na streamu. Če še kdo ne si dolobo v nagradni igri, zelo mu giveaway-u. Na Instagramu mu giveaway. Pejte pogledat. Ne on mu uspej, on tu, ko je pr dreves, on tunel. A ja, boss bi jaz se videl, pa ko mete stredal, si rekel. Ja. Čak. Jaz sem mislil, da bi boss bi desno gor, pa... 1600 lajkov že, let's go! Sheesh! Kva pa je to danes? A gremo na 1700, ajde, gremo na 1700 lajkov, kaj ne? Ej, ej, ej. Garda. Ej. Donces. Ja, zamenjamo, ne? Ej, ja, se zdaj zamenjamo, zdaj treta. Vi ste ekse se vreli, med tem, ko rekel, hoto me zvabit. Čak, dobe je bil pol dejansko? Sniki, sniki. Donce si bil. Ja, Donces, dobe je bil ta prv, aha, samo po Donces, ja, ja. Ej, GG Donces, nice try. Grega mi hodil tam z mafinom v roki, pa je rekel, prihli z mano še dal. Je hoto kar meni, da. Ej, kjer obarem je Donces? Rozasto. Okej, zdaj bom morilc.
Zdaj bom killer. 2000 lajkov pa Simon naredi face reveal. 2000 lajkov pa Simon naredi face reveal? Ne, Simona itak lahko najdete tako ali tako brez tega. Alo, Denko ta. Ja, ej, Denko je prišel baje tudi. Jo, kje si Denko? Jo. Pozdravljam, Denko. 300 IQ. Detektiv Denko je, kle, tole mi ni všeč, treba ga pospraviti. Ja. Ole, prosim. Denko ta, treba te prvo ga zelo pospraviti. Prosim, ne. Ok, malo, Denko ta. Kje si mi Ive, klegano Ivo? Se ti nače spema, se ne in ti spemaš na drugih kanalih. Kva? A en spema ali kva? Ej, ti gamer ne spemat pa Leon. Bot Viola, ne, bom kar oranžna. Vortex, če boš daj še kaj igral, pa kaj se mi napiš DM, pa nekaj grem zdaj dol. Ok, posem je, hvala, kaj si igral. Kako, Discord? Klicaj Discord napišeš, pa se lahko joineš. Hvala za igral, moga se. Ej, hvala tebi samo. Hvala, kaj si igral. Donce, sam, da sem te pospravil. Ej, prav ne morem vred, da me Donce pospravil. Zdaj nam, da sem prav slave volje, ker zdaj, če, tej, kar nekaj. V bistvu, jaz sem mu rekel, da mi jaz njega pospravil. In ker sem bil moril, sem njega hotel pospraviti, ampak ga nekaj ni bilo, ker ga je že en drug pospravil. Tako da zdaj bo on lahko mene bulijo, da je on mene pospravil. God damn it. Ej, Denko, pozdravi svojim klasičnim pozdravom, Vortex, please. Ej, Denko, lahko pozdravi svojim klasičnim pozdravom. Čau, vsi Denko tle, dobrodošli v Vortexov stream. Dobro. Evo, ste bili zadovoljni. Vortex si friends, nek pogom. Ja, v redu, tako, friendi. Pač razum, mislim, pogovarjamo se unotete, pač pišemo unotete, tako da ja. Recimo, da smo. Hej, Daniel, ni panike. Kje si mi, Matej, jo? Vortex, nekdo me blokiral, ker sem napisal like, eni pa še vedno spam, piše like. Mislim, ja, da ne tek spamat, če že mislite spamat like, pa vsaj napište z besedo like, ker to zgleda ful velik. Če že hoče kaj tako spamat. Kuk si star? 26, cara. Kak pa najdeš Simona? Bullied by Donces. Joj, Donces. Tjo, Donces, kaj bi ti vrat zavil, če bi tudi. Ok, kako najdeš Simona? Greš na Instagram? Ne vem, če lahko povem. Aj, Simon v chatu. Pa je pa snardi face reveal. Ajde, gremo tisto 700 lajkov, koliko imamo lajkov zdaj, oziroma koliko imamo subscriberi, gremo si najprej pregledati vmes, kako nam kaže, ok. Prva stvar so subscriberi, ajde, da vidimo. Imamo 13.077, ne, 13.080 subscriberi, ajde, gremo na 13.100 subscriberi, imamo to. Let's go, ej, hvala vam, res. Pa imamo druga stvar, kaj je, imamo skor 1700 lajkov, malo nam še manjka, pa prijemo na 1700, res, ne vem, no. Insane, hvala vam. Kje si doktor Drubižek, jel? Zakaj ni tvoja mami na izboru mask? Moja mami je mogla delati. Mi imamo eno firmo, ki nekaj prodajamo in je mogla iti prodajati stvari. Tako da, ja. Nažalost, nimamo zaposlenih preveč, ker je drago to. Pozdravi, srečnika. Bom pa vse pozdravil. Jaz sem danes skoda ene zmagal z Not Alexom, pa smo igrali. No, da li pa smo bili prvi, ko smo bili zapravljali. A res, kaj je taj? Ne, če si tam, lepa. Kaj, en je odstopil rumeno barvo? Ne vem, zgleda. Vortex, a lahko DM pač unijo, no joke. Ne vem, Gregi. Kaj pa je legenda, kaj pa je nujno? Kaj je pa bilo nujno? Če reče moderator, da je nujno, bomo pogledali, kaj je nujno, a ne? To bomo pa pogledali, kaj je nujno. Če bo meni odprl, sploh kaj. A to mi Mark piše. God damn it. Ok. Zakaj pa je Anček izbrisal... What? Kak si? Ej, Ksenija, super, kako si ti? Kako ste zamenili za igro? Kakšno igro, Tex? Če hočeš igrat, priješ kaj noter. Tisti, ki hočete igrat, prijete v sobo, premakni me. Prijete kaj noter in vas premaknemo. 2000 lajkov pa jaz sredi face reveal. Ne se ne, never. Djem nujno, no joke. Zdaj pa nekajte, sam še od čoreta pogledam DM, pa moramo mi startat, evo, pa smo mene zanimajo. Čore, še dvoj DM pogledam, pa dost. Ok, daj probite, Legenda pa Urša pa Čore malo se chillirat. Vsi. No, kakšne drame spet. Kje si LKM, jo? Kje si Timson? Boss bi enako boss, baby?
A poznaš youtuber Mega, slovenski youtuber? Ja poznam ga, ja, Peter. 2000 lajkov, pa naš Pajk naredi face reveal. To je že naredil za Aero, imate na unu video. A veste, da sem bil mod pri Vortexu, pa mi ga je vzel, ker sem spamil, zato brez spamanja. Tako je, donce se spamil, pa se mora moderatorja vzel, tako da moderatori... 10.000 lajkov, pa jaz naredim face reveal, ne se ne, jaz jih imam full. Jaz imam full treme, Vortex. Ja, ako Larko pa... Ne raboš me tremo, vse na koncu tis malo, ne vem, ko bi rekel, stisneš zobe, greš naprej, pa je to to. Tako da, ako Larko, all good, all good, ne rabeš skrbeti. 10.000 lajkov je nerealno, tako da, če danes prijemo do 2000 lajkov je že kar velika, ampak 10.000 lajkov bi bilo pa res nerealno. Nik, hvala za subscribe, Sonja, oziroma Sanja, hvala za subscribe, Nike, hvala tudi za subscribe. Nekaj video je ime Face Reveal od Pajka. Na katerem video je Face Reveal od Pajka, če greš te pogledat na YouTube, pa imate naš tekmovanje mask, imate spodaj v komentarjih te timestamp, kako ste mu reče, pač na kateri minuti se je karkoli zgodilo, oziroma na kateri uri pa minuti se je kaj zgodil. No, če greste tja, tam dobite face reveal od Pajka, boss bija. Pa zakvamajo vsi banane na glavo, bom še jaz do banane na glavo. Evo, zgledamo vsi banane na glavo. Grega je donira 1 euro, kdaj bomo spet lagano? Hej, ta je bila lepa Grega, hej, naj, sve da sem zmagala. Hvala, ker si prišel igrat, pa hvala ti za 1 euro. No jim, naslednjič, ko boš prišel, lagremo še kaj igrat. Ej, hvala ti, Grega, dragat. Dej si banano, evo, sem si dol banano, same banane. Evo, zdaj štartamo. Erik, hvala za subscribe. Ej, srečno sem. Zakaj imamo banane na glavo, če smem vprašati? Ne, nima banane. Kva so same banane na glavo? What the heck? Zakaj imamo banane na glavo? Vsi imajo banane na glavo, kva je to? Banana dan? Banana dan, jaz sem hitr sem. Halo, naredi strav pool Among Us ali Secret Neighbor? Among Us ne bomo več mogli igrati, zaradi tega, ker Among Us je malo predolg, pa rata dolgočasen že. Spak še nisem morilc, kar nekaj. Jaz hočem biti morilc. Kjela bo? Bile mrtv tam zgori desno, prav tako v tak prvem hodniku, kaj je v tisti zgradbi, ko se kliče s pesmen ali kaj že. Jaz boss bi pa Vortex modli hodil. Čekaj, kdo je bil skupaj s kom? Jaz, Pajk, Bozi pa Vortex smo bili skupaj. Njih sva videla zdajle Denko levo spodje. Ja, jaz sem srečnik, sva bila na koncu skupaj. Bozi bije, misliš? Skupaj pršli tja. Banana gang. Prej, ne? Evo, tim banana. Prej sem videl v adminu, mislim, da je pršil z tiste smeri. In pol, ko sem stekl gor, je kus skupaj za mano. Denko je 100%. Kdo? Vortex, ti si bil, ko se igrali, kjer sem bil, nekaj sem bil na tvoje ime, ko se igrali. Nisem bil, Jožefina, nisem bil takrat, nisem bil tam. Jaz sem se držal, kdo je da, Kokola. Mislite, Denko? Če Koko je bil zraven s mano. Se pravi, poslušaj, Hector, ti si bil prvo za mano, pa Denko tam, ker sem jaz Denko to sledil, ne? Kokol je šel tja, ja. To vemo. Pa se pa luči slupilo, pa tebe ni bilo nikjer več. Čakaj, s kom si se držal? Ne, jaz sem šel čisto v laboratoriju, takoj. Pol pa sem šel dol po podniku. Jaz sem dal Hektorja za to, ko je Segedin rekel, da Hektor ni bil za 200 IQ. Zdaj rekel, da si s njim držal, kaj če ste pol oba dva? Ne, me je zaskipal, ker nisem siguran. Ok, Vortex ves čas tiho, pol kar tu. Ja, jaz nisem siguran. Jaz sam poslušam, pa sam računam. Najprej sem tebe obtužbal, da si ga zihar vse reportal. Ne, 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 to ne more biti. A si sure? To je bil. Ja, jaz sem biti onega, ko ni imel banane na glavi. Ja, kaj pa vem, kaj pa vem. Kaj pa vem, če je bil tole dobro odločitev. Kaj pa vem. Ja, noč, kaj gremo pol Secret Neighbor ali kaj? Bomo Secret Neighbor igrali nasledno. Daj se moram prižgati klimo, ker je vroče, ko da imam savno doma. Ajde, pihaj klima. Ok, kva pravite? Secret Neighbor? To bi znal biti zabaven, če gremo Secret Neighbor mal. Kog je pol ura? Pol osmih bo ura. Z devetih moram imeti stream, se pravi, mislim, imamo od stream do devetih ponovat. Se pravi, ja, bi teoretično lahko. Naredi strav pool Secret Neighbor ali Friday 13th. Ok, to pa lahko naredimo. Naredimo, ja sam, veste kaj, petek 13. oziroma Friday 13th. Ne vem, če ga lahko vsi igrajo, ker ti akaunte, ki smo imeli za tekmovati oziroma, ki smo igrali, so si določeni sposodili, ker nismo, ker pa če je igrca 16 evrov, ni bila pocen. In tako da ne vem, če imamo sploh dost akauntov. Bom videl, bom videl. Bom jaz zelo vprašal, potem pa teli vprašan, če imajo vsi akaunte. A sem jaz vse misije že naredil? Ok. Bo me zdaj gledal, klele. Če je kdo mrtv, pa če bo hitar kdo prijavil to. Pa je self-report.
No, pa da vidimo. Zaenkrat nič. Dajmo tole spremljati, da vidimo. Kdo bo naredil napako? Kdo bo ubil nekoga pa prijavil takoj? Drugače, jutri se to ni dan banan. A res okaj? No, pa imamo danes cel dan banane gor. Vortex 13000, ja sem videl. What? Kdo je disabled tole? Not nice. Gremo hitro popraviti, jaz rabim tole gledati. Azmaj, gremo se te nazaj, ajde. Slabi morilci so, to mi ni všeč. Noč ne bo akcije. No, da gledamo. Dej Minecraft, a verjetno ne. Hvala ti, Grum. Minecraft bomo zjutraj, vsak jutro bomo Minecraft ob 11 bomo zajmeli. Vsak jutro je zjutraj ob 11 stream in imamo Minecraft na začetku, pa bomo šli pa še malo Fortnite vsak jutro. Tako da jutro gremo v Nether, iz Netherja bomo šli iz Nether portom naprej in potem bomo šli do unega zmaja. Težko ga bo ubiti, ampak upam, da ne bo ratel. Jaz samo upam, da me ravno zdaj kdo pospravil. Kakle, čakam na Vitalsih, da vidimo. Detektiv Vortex čaka in čaka in čaka in čaka. Koga bo zmanjkal ta prvega? Da vidimo. Bo kaj scary? Mister Boom bomo videli, bomo videli. Pike, povej mi, kjer je task, ki si naredil vse do zdaj? To čitam pri insert keys zgori, pa sem bil pri drevesu O2, pa sem imel upload download v specimentu, upload v komsi. Kaj sem imel pri drevesu? Pri drevesu sem imel tisto, ko moraš zdaj gor pa dol, imaš štiri barbe. Sem imel slučajno tudi ono, ko moraš polniti tanker s ksikom. Ne, nisem imel za... To sem jaz imel. Zakaj si pol šel ti jaz za 2 sekunde? Ne veš kaj je fora. Ja, jaz sem mislil, da imam to. In pa sem ugotovil, da so bili komsi, ti so komse. Rekla ti, ti so šel enkrat ja. In pa sem ugotovil, da sem idiot in da nimam te misije. In sem imel eno skori in sem vse failil. Se brez je zavolta za lejate. Lahko me tudi dobro. Nenko je, misliš? Lahko jih pa začnemo ven metati, pa mogoče. V katero sobo, moram vedeti, da lahko igram s tabom Ungas. Premakni me, kle. Sobo premakni me na Discordu. Picaj Discord, pa se joinite. Ej, ne, samo skipi. Ko sem dal tudi... Ne, zakaj bi šel na misijo spet Vortex? Če je Sunshine Morilc. Ko sem uploadnil, da je... Pa če jaz mislim, da je Kokola. Ja, kdo še je Koko, mislim, kdo je. Jaz mislim, da je Boss B in bom Boss B vrgala nebo. Ne, jaz tudi mislim, da je Koko. Lahko pravamo. Veš kaj, če je res samo še en morilc, potem... Nemo Koko lahko pravamo. In držite se skupaj vsi. Ej, Koko, imaš kaj za prodati? Na, da vidimo. Mogoče pa Boss B. Ej, zdaj, kaj boste zmagala in pošterja. Če sam še dve misije, Lena. No way! Res je bil! Kaj niste imela banan, smrejte. Prosto, kaj nisi imel banan, nisi bil povezan z nami. Vsi banane. Kažem Donce, če Donce so ni. Vortex, daj banano. Se imam banano. Če imam banano. Nimaš. Ja, imam. Če bi tam bodi pa flat obek. Ja, pri menju imam. Ja, pri menju pa nimaš. Ja, a mi je zdaj morilca, kva? Mislim, imposter, poč kva je to? Am se odzaj sam detektiv Vortex, tole je že kar brez veze me je ratel, bom jaz šel zelo, ne vem, bomo šli zelo po teli igri, bomo šli mi kaj drugega igrat, mogoče rajš. Če najmo sedlo morilc. Nimaš ti sreče s telim barom, res, res. Boš da pustim eno barvo in to je to. Kaj je to zdaj, ko hitar in mrtv? Kje boniš? Deče. Wow, je rajp. Kokolo je spuštil e-rape. Boss bi zagotovo ni bil, ko sem bil skupaj z njim. Ček, poslušam mene. Vortex... Čak, a lahko Kokolo pove, počaki, no, dej pušte ga, da pove. Ko ste se tako selili, no? Lega. Pajk pa... Pajk se je obrnil gor, ker je verjetno pozabil na ključe na rejic, pa je Eka šezla tam. Pa je so... Aha, to te luči so vgasne. Po pa je sem bil, da je Pajk... Pa šel, ne? Mislim, da se foka, potrdi, da sem bil jaz tepor v dalj, kar je dalj na nastavku. Pa sem bil tam EK6, ne? Tam stala, ne? Pa sem baš... Čekaj, kje na mapi? Moški spol. Tek, da je self-report, ne? Tam gori, ko imaš ključe, ne? Pa bo javlja. Ne, pa še ti povej. Jaz sem spomenil, da bi... Zdaj, ne da bi zagovarjal srečnika, ma jaz sem kar siguren, da je šel proti dol.
Vortex pa dobil še vse. Sedaj sem jaz videl, ker sem ta prvo dal laufo in zdaj, ker sem nazaj gor laufo proti... Zdaj grem noče popraviti, sem imel report button tam. Ne, ne storage, sem laufo. Jaz sem šel proti levi, ker sem pričakoval, da bojo luči prekinili, zato ker kar naprej luči hodijo. Šteka, boš teka. Bosby je tudi bil tam in jaz in Bosby so šli popraviti luči in takoj... Manik, še namenjava. Ne, jaz bom zdaj pojedu, koliko, a si ti imel ključe, ker si rekel, da je tist imel ključe ali neki. Ja, tako je mene u... Sega ti navržemo naslednjega ven. Počne sega ti na delu. Pa ne. Sega ti na... Ne. Pa kva je s tabo, se lahko nekaj zdela norca? Si v redu? Kva se to dela kar norca iz drugih ljudi? Kva je to zdaj? Kam to pele, da se dela takole norca iz drugih? What the heck? Ok, nima veze, imamo kartico, evo, imamo kartico. Ajde, da slišmo. Kaj je ta voice, je to? Stashy, bam, stashy, ja sem videl. Pup. Nope, stashy, nimaš narja gor. Jaka. Da vidimo, če je od jakata. Nope, jaka ni. Bomo počekali sam še, da se tole... Imamo že 1700 lajkov, let's go, ajde, gremo na 1800. Iz admina. Če tu nisi so lajkov, poskaj, dajte 1000 lajkov, subscribe. In tam sredini česar, mislim, na centru vsega je Nikolada mrtv. Kako si pa ti videl mene, če so bili lights off? Ja, so bila prav tako skupaj, en zraven drugega, pr vratih za ven. Pa jaz segedin, Pol, jaz segedin. Pa če sem videl, mi to so šla, jaz in segedin so šla ven iz admina, jaz sem šel gor, mislim, da segedin tudi. Ja. Jaz sem šel levo, videl report button, in potem sem videl, da je Nikolada tako na centru mape, skoraj da. Vazi, jaz bil te z Vortexom. Ne vem, s kom sem bil. Jaz sem levo šel zdaj. Ja, mislim, Segadin ni mogel ubiti. Segadin ni, ja ne. Ni mogel biti Segadin, ima še vedno sta pa zelo verjetno dva impostore v igri. Segadin je Hektor. Sam, dej, a lahko sam nekaj kaj, kaj smo želi pri temu, ne pozabati, kaj je rekel Kokol prej. A lahko počakajte, no, prej je rekel Kokol, da je videl EK6 id gor. In potem je bil tam dead body pike. In Segadin je votil za Kokola. Vrti, da še stream prase si verjetno videl, jaz sem bil ta prvi, ki je neopično dal laufo, ker sem imel tam levo spadi tis za not partisan. Ful ne, ful je tako prepričljivo je del bol, pač. Ne sporazum, ali cirkus ali neki, ali Segedin trola, ali je, ali ste Segedin srečnik. Ej, sem skipu sem, presežem. Jah, lej, vidite, da sem skipu. Ne vem. Vortex, ker sem od spadi gor laufo in report je bil pre storage, on je bil nekjer drugi. Ja, same, ful je bil prepričan, ful je bil 100%, da je tebe videl, tako, ne vem. God damn it, zakaj mu ne verjamemo? Ne vem, zakaj mu ne verjamemo, kaj pa če se ta malo ni zlagal, kaj pa če se ni zlagal? Koga je? Od Mihata, Miha Prelo, ok. Nope. O, mater, je chat hitter. Evo ga, Akularko je napisal, da je od Akularka ta, Vortex. Ni Akularko, ni tvoja, Vortex je napisal, ni napisal moja. Tilan? Nope. Aljaž Mar. Damn, Aljaž Mar tvoje, evo ti ga, od Aljaža je kartica. Ne, tole je, stari pa luči se ne popravijo. Tole mislim, da je srečnik, jaz mislim, da je srečnik morilc, jaz mislim, da je EK6 morilc, no joke. Jaz mislim, da je EK6 morilc. Jaz sem delal scan. Kdo? Jaz. Ok, no joke, Segedin pa Hektor sta. Zakaj? Jaz sem delal scan, medve. Ker sta bila edine dva vidva saže preporešen mu killu, ker... Čekaj, dva sta umrla, kaj je bil double kill mogoče. Denko je rekel, da jaz nisem mogel biti. Kje so vi bodi? Ja, nisi mogel biti za ta drugi kill, za ta prvi, komod, da si bil drugi. Kje so vi bodi? Malo pila je prej Hektora sasa, pa jaz sem ga isto, ker je sam ker tam skakal nekaj okol. Čekaj, a ja, Vortex, ti si najdu badi, je. Ja. In kje sta bila vidva, ej, kaj še spadenko? Lahko zdaj povem, ker se taske sem delal. Jaz sem bil, kaj tam, mem communication, sem šel, so bila vrata zaprta. Kaj pa če je Denko? Jaz sem delal oni ta najbolj annoying task na svetu. Veš ono, kaj moraš ona krmila premikati in pol še id ven in tretje krmila. Ne, jaz sem tak feeling, da sta EK6 spadenko, no joke. Jaz sem tak feeling, da sta EK6 spadenko pač. EK6 je prej skokol ga šumu, je rekel, ne da ga je šumu, rekel, da ga je videl, pa mu nismo verjeli. In smo ga raj ven vrgali, Segedin to... Ja, ker ni šans, da me je videl, kaj sem bil dal. Ne, pač po moje sta Segedin srečnik. Tam men Denko... Pač jaz nisem.
Gremo jaz mislim, da je Hektor. Pa tudi niti enkrat niso bile luči popravljene. Da malo bilo je prej Hektorja obtožvalo. Hej, Seče, zakaj pa niti enkrat niso luči popravljene? Kjer sploh bilo kaj popravljene? Jaz sem Hektorja. Jaz sem Srečnika. Jaz sem Srečnika. Uf, zanimivo. Denko pa Exista, Denko pa Exista, zato ker ti voltaš unga Hektorja, no. Kaj, Demi, nikoli ne poslušaš, Din? Malo bilo je prej obtožil. Ja, in tako kaj tebe obtožil, isto je. Fucking Din. Ne poslušal nikoli. Zdaj bo Seček zmagal zaradi tega, što pošto bo zmagal, GG je tole, to smo zgubili. To je gotovo. Pa zmagala bošta, Denko pa Seček bosta zmagala, što pošto zale. Evo zdaj, pa zdaj. Ej, Vortex. Ja. GG. Vedel sem. Proklet Din! Nikoli ne posluša! Nikoli! Jaz imam srečnik prehito, ampak message se vedno drži. GG. Kar neki. Noben ne posluša, vi sam votate tis, kar reče Din, pa Din kar neki vota sam. Pač kva je to? Ej, Vortex. God damn it, če rekel sem. Kaj je? Ti govoriš, da poznaš. Moč banan. Da srečnik vedno popravi. Oma, moram reči, da smo bili... Ja, pa se sem rekel, sem še rekel, da ni niti enkrat. Zakaj, zakaj pol ne rečeš, da je naj... Voltu sem ga. Srečnik drgač. Ma, dej. Dej, nehite, no. Pa če sem volt... Ma, kar neki, no. Pa rekel sem. Prav rekel sem. A greš ta še eno? Ta je zadnja, ta je zadnja. Ej, rekel sem, da je on. Rekel sem, da je on. Da sta one dva. Ne moram verjeti, pač. To je prej zveza, ker mi ne verjamejo. Din pa tudi kar neki volta. Dino boš rekel, ja, unga sem videl, da je banano, ma postala nosom na glavi. Ja, on je. Njega bom voltu. Kar neki. Zakaj se grem enega detektiva, rajc? Brez zveze, da ne me kar pospravljajo. Bom jaz raj duhat, sklej pa sem okolo sprehajal, pa mi bo vsem. Pojte slepe miši, ko pa je to? Bom minjava, jaz zelo minjavam. Kaj? Kaj, si se spotaknil na gumb? Baš bi pa kokol je. Kaj? Baš bi pa kokol sta. Zakaj? Prvo kot prvo, oba sta fejkale task. Ja, to je vse. Kaj sem task? Ki? Munz, ključi. Ajaj... To je lahko boss bil namerno. Ja, ja, zato ker sem videl, da je kokolo šel gor. Čekaj, a je naštemano, da ni ključa? Ni ključa, ne. Pa kokol je hotel i tam, ko je sabotaža, hotel delat task, je šel gor. Ko sem jaz delal, da bi delal ovega testa. A tukaj gre za največji impostor fail vseh časov. Ne, viš kaj je fora, jaz gam vsako igra dobesedno na ključ, pa gledam, če bom do to novo šel. Dedano, kaj to? Ja, dobro, to razumem. Vazi že prej okol, kaj to? Ja, ker tako, kaj je tako blizu, ne? A dam tukaj še face reveal, nima ono benga za revealat. Ok, kaj je kokol, ste rekli. Nima ono benga. Ma, dobro, pač. Sem tvojega favorita. Jaz glih najbolj zdaj pot, ker še la začetek. Ja, noč je še še eno igro imamo, pa pa zaključimo, oziroma pa gremo pa nekaj noga, drugo igro gremo. Tega, bomo videli, kaj točno še, tako da. Če še kdo hoče prijeti, prijte vsi, upremakni me. Tebe. Jaz sem volto sebe. Jaz sem tebe volto, Buzzby. Ne, ne, ne. Ja. Zakaj voltate sebe? Ja, ne vem, vsega din zadnji, če gra z nami danes tole, pa čist mi. Ja, so sami sebi sumljivi, pač, ne. Vsega din kar nekaj dela danes. Sam sebe malo volta, malo enega tam enega volta. Pol ne posluša, kva mu rečem, gre raj nekaj drugega vota, zato kaj imam srečen, kaj ne verjame. God damn it. Ne, ne, ne. Boss bi face reveal, boss bi že naredil face reveal. Imate ga na unmu videu, kaj smo imeli tekmovanje mask. Noter je vse napisan. Tako da boss bi že naredil face reveal. Kjera skaj igrca bo? Kaj pa vem, po moje ne bo scary igrce, ampak če bom igral Secret Neighbor. Secret Neighbor pa ni toliko scary, ampak je bolj ono, da nekaj da moš teamwork. Vse veste, tisti, ki se gleda Secret Neighbor, veste kako zgleda, oziroma kaj, za kaj se gre. Tako da bomo videli, kaj bo, ne vem pa točno, ne vem pa še. IQ, res. Nisi dal gor. Je, gor je video, vsi so videi, so gor. A kaj to misliš? Kaj nisem dal gor? Hektor pa kokol mi sledita. Ole. Dobro, malo sas. Ja. Bod je bil na zunanji strani ograje, sta bila pa kokol pa Hektor skupi in dol, na spodnem delu, tam smo protekali, ampak toliko sem je zemljil, Hektor se nekaj... Bod je bil mrt že več kot 25 sekund, sem štel. No, se je zato, ker ona da sta pa iz spodne strani noter prihajala, pa ste šla pa ven. Malo sem ljubo, se skup. Jaz sem prišel z vrna strani. Jaz nisem gotov, jaz sem bil viš kak dolgo tam. Ki je bil točno Bod je Vortex? Na zadnji strani elektricity, ja, oziroma na zadnji strani tega elektrika, ko greš ljudi poprati. A v spod?
Jaz sem bil skozi rumenjak. Ja, spodna dela, pač tam, kam imaš... Vrši, kje smo se srečali. Če ima, kako sem tam videl? Zgori? Ja, v hodniku, tam, kaj je elektrisnega. Jaz sem šel pa je proti laboratoriju, Hektor je iz drevesa ven prišel, mi izgleda, kakor da je izventa prišel pa sege, da je malo zgubljen tam. Sam nekaj, jaz sem malo spile. Drugače sem pogledal, če je kdo tam noter. A jaz, da sem zgubljen. Pa sem pogledal na mapo, ki imam še taske, pa sem počel naprej. Malo pile sem bil 5 sekund, pa 10 sekund nazaj. Šel je desno smer proti admino tja. Ja, ne vemo pač, ampak jaz sem videl Hektorja in pa Kokola, ko sta bila tam. Meni je Kokol že celo igro sem bil. Jaz sem skozi bil zdravljen. Jaz sem skipal. No pač, tam smo bili skupaj, tako, to ti rekel. Skupaj se bo pretekla na body. Moje pa malo pile. Je že prej. Ej, če vi na avto nehal za sebe glasoval, bom jaz za vas glasoval za naprej. Le, jaz nisem v avto že. Hektor. Vmes tebe zate glasoval na sedno Hektor, všedu. Ne, daj raj zame. Zavzame glasoval še da. Kao, če ne smem za sebe, bom pa za tebe, Vortex. Ne vem, kdo bi to bil moril. Stale mi malo sumljiva. Dvon, da je Kokol. Moj ni Kokol. Še ti pa da, kaj to misliš, Žiga? Jo, legende, Čale Sale tukaj. Kje si Čale Sale? Jo. 13.100 nočnikov? A res ali kaj? Dajmo pogledat, če je res. Dojedno, če je res. Bomo pogledali, koliko bomo na ročnikov, evo. Ok, jaz sem vse deska na redu, grem zdaj jaz na Vitalce. A bo klikaj še na dead body? Zelen ne ve, kva dela. Zelen, klele teče okol. Zakaj mi kol tako sledi, tole mi ni všeč, pa se gledim pred mano. Če nam zdaj le mrtvo, nam nikoli. Tako kol, ne vem, mislim, jaz sem stran teh dveh, ne malo skrbi. Vse gledim pa, kol, ste mi malo sumljiva. O! Opala! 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 A imaš kaj zapovedat, prijatelj, zakaj si ga še pa zaštika, če smo bili za tabo trije? A? Čekaj, ko se je zagotil? Ja, ti? Pa daj, če imam... Yes! Hektor se sam izdol! Pozvam se, kjera varma je bila, ampak se Hektor sam izdol! Yes! To! Hektor, jaz sam voti za Hektor, jaz vah me ne zanima. Pozvam se, kjera varma je bila. Kako se režiš? Vortex je. Ja, ne, ni, Hektor je. Ne, Vortex, Kokol, pa kdo je bil kaj? Pa jaz. Jaz sem pozvam, kjera je varma bila. Hektor, zakaj nisi tih, no? Sam ti bi mogel biti. Pa če sem vse jaz do zdaj zaštiho. Jaz sem pozabil, da je bil Hektor pred nami. No, itek bi videl v chatu, ampak Hektor je začel govoriti, tako da vsi vemo, da je bil Hektor pol. Kako si? Jo, Dejan, super sem. Kje si Bogdan Čulkrom? Pete slepe miši? Zelo ne. Pač, da veš, kdo je morilc in pa bi zdaj nastajskal in porta. Aha, okej, to. Da bi šli skrivalance, se temu reče. Nekaj še spesrebil, imate ga na Instagramu. Ljoša Srečnik. Da vidimo, kdo bo mrtvo. Zdaj bom pa kljale, Vortex bo z enim učem spremljal, kdo bo prvo umrl. Pa da vidimo. Amo vse misije narejene jaz. Am ja. Tako, s time poišči. Kva to? Kje si mi, Wonder, Legano? Živo nazaj, kje si, Sara? Kuk je Epo star? Epo se je 14 let. Se najboljši. Legano, Crispy. Hvala ti. GG. Tole pa ni šlo. Kokol je bil še zadnjo. A zdaj meni... A pa šta bila one dva, ker sem jih jaz videl dol, da sta bila skupi Hektor pa Kokola. Aha, aha, okej. Ej, zamenjamo, ne? Zamenjamo. Kako šmod gre na ključe, pol gre tam, ko je reaktor, ali kaj tam delati. Ej, Hektor. Ti z naslednice sam zapomnil, da ne smeš se nikoli izdat. Adio. Čau, čau. E, okej, vsi, kako hočete iti, pete hitro sovo, premakni me, zdaj le še zadnjo menjamo, gremo ena navadno, še gremo še navadno, mogoče. Vore se lahko hitro kol, da se zmerima tist, kar si mi hodil pojeti. Ti bom napisal ti, London Smagar. Daj bo neighbor, tako je naslednja igrca, poteli je neighbor. Trat smo pa že na 1800 lajkih, let's go, ajde, gremo na 2000 lajkov, danes nam mora ratati prijatno 2000 lajkov. Dajte vsi, kar še niste, dajte prosim 60 lajk, pa se skraj, gremo na 2000.
Dejansko insane, zadnji dni imam tak support iz vaše strani, res nerealno, hvala vam za to, res. Hvala. Ok, da me sam nekaj pogledal, kako nam kaže s temule, da pogledamo, kako ste rekli, da imamo 13.100 subscriberjev, imamo jih. Ja, dejansko imamo. Imamo 13.103 subscriberje, kar je insane. Res, hvala. Če še kdo, še enkrat da povem, če še kdo ni videl nagradno igro, imamo na Instagramu, pejte si pogledat, pejte na moj profil na Instagramu, imam Vortex oziroma Vortexino, pa naredite, kar piše, v bistvu ne rabite nič, kaj pa več, označa dva prijatelja. Ok, moj telefon se mi bo sprazen, tako da ga moramo dati zelo filat. Dva prijatelja označite, pa followate mene, pa UV Gear, pa to je to. Kje si legenda, kako si? Jo, kje si mlade, ne, super sem. A gem lahko zraven? Prim CS ne zbiram. Izbira Pike. Kje si mi pritračal? Kako pridem noter? Na Discord, klicaj Discord napišeš v chat, zelo kaj napišeš klicaj Discord, pa ti da link, klikneš na link gor in ti bo dal invite za Discord. In se joinaš noter, upremakni me in to je to. Vse, kar še čakaš in te Pike zbere. Tisti, pa dajte si taka imena, da imate ista kukar na YouTube. Daš še mene? Kam ne te dam, Donces, kam ne te pospravim? Film Maze Runner se predvaja ob 20.30. Deva reč raje ob 21, če lah. Din, a lahko ob 9? Din, a lahko ob 9? Lega Denja, hvala ti. Ok, film je danes ob 9 na Discordu. Če kdo hoče pogledati film, prijete isto na Discord. Klele imate, se pravi, kako se imenuje domači kino. Evo, videoteka, imate domači kino, se joinate klej noter in samo čakate. Ko prije Din noter, pa gledate Maze Runner ob 9. Pozdrav Denkota. Se Denkota smo že prej pozdravili, pa je pozdravil se nazaj. Kdaj bo kak podcast? Podcast bo po vsej verjetnosti naslednji teden. Okej, danes sem se glih pogovarjal z eno osebo, ki bi bila na podcastu. Zdaj me pa zanima, če kdo ugane, kjera oseba bo na podcastu. Ajde, napiš to chat, pa da vidim, kdo bo prvo gotovo, kjera oseba bo imel noter v podcastu. Za drugo osebo pa ne povem. Še. Ajde, vidim. Pinky? Pinky Barva bomo, Pinky. Barva Vortex, pa se v redu? Se v redu Barva. Kva, se Pinky bo. Ajde, ima moja Barva vjolčna, bom do moja, ajde, bom vjolčna do. Fero Martič, what the heck, kako ste kar vsi ugotovili? Ja, Pero je rekel, da lahko prije brez oleba na podcast, tako da po vsej verjetnosti bo naslednji gost Pero Martič. Potem za druga gosta pa ne bom še povedal, kdo je, oziroma nisem še 100% če bo ta gost, tako da ja, pustimo se presenetati. Naslednji teden, če bo vse posreč, bomo imeli podcast s Pero Martičem, tako da Gala sem dala bo tudi, ampak Gala sem dala zelo še ne bo. Gala sem dala bo pa retem pol naslednji podcast, Gala sem dala pa še ne vem, kdo točem, tako da ja. Pero Martič po vsej verjetnosti je naslednji gost, oziroma rekel je, da lahko zdaj pa če bo vse spel spelat, bo naš naslednji gost Pero Martič. Vrde se zdaj bo to najboljši tršan. Ja, mislim, smešan je bilo, meni bo smešan. Je pač tako, mogoče malo neresno izpadalo vse skup, ampak je bilo vsaj smešan, če ne drugega. Nikvuga smo že imeli na podcastu, tako da če še niste pogledali, pejte si pogledati kakšen podcast prej. Nikvuga je bil, pa Denko je bil, pa imeli smo Tršana, pa Skorpa, pa Čančarja, pa Dinotija. A, pa da ne pozabam dveh naših punc. Fino Jasmino pa Kajo Solo. Kje si Miley si, jov? Kje si Veron? Ja, a jaz vsak dan za manj čakam, da bi šla zraven mogas. Ana, jaz, mislim, težko, lej, koliko vas je Ana, lej, če gledaš kaj vnotra, koliko vas je v kanalu, tako ti bom povedal. Če gledal, koliko vas je v kanalu, vas je kar velik, ne? In če ti gledaš, da menjamo, da igramo maksimalno 5 igr na stream, pa če na vsako igro menjamo 4, je to približno, koliko je to, 5x4, to je 20 ljudi, ki jih zamenjamo, se pravi, to je pa približno doklele, ne, to je nekje 20 ljudi in jaz niti ne zbiram, ampak izbirajo drugi, pa tudi ne delamo evidence, kdo čaka, kdo ne, ne, tako da, ja, malo je težko določati. Arlenka Trogarlič, pusti se presenetati, bomo videli, ko mi čaka Minecraft Twitter, ej, jaz isto, Danny. Dejansko jutro bo zanimivo, jutro gremo v Nether, pa iz Nethera bomo šli v nov Nether, oziroma bomo šli tja gor unga zmaja obit. Tako da, ko mi čakam jutro? Jutro bo zanimiv Minecraft zjutri. Jutro ob 11 bo zanimiv Minecraft stream. Ko mi čakam? Kebab, Ribič, hvala za subscribe. Ninja Hyper, hvala za tebi subscribe. Pa Erik, ne vem, če sem ti rekel, hvala za tebi za subscribe. Dej me čolo, te bom gledal. Raj ne. Če imate za šolo delati pa take stvari, dejte raj za šolo delati. Če pa lahko v mesu odprete stream, pa prijete vsaj pozdravite, pa to že velik. Daj bo horror? Horror je v petkih, imamo Scary Friday, zdaj ni tako, da bi vsak dan bil horror. Bo pa vse verjetno si bo danes Secret Neighbor, nisem pa siguran, bomo videli. Nisem siguran, bomo videli. Pač, a ja, memberi imajo prednost, to je tudi res, memberi imajo prednost pri igrah z mano, tako da najprej memberje verjetno zberemo, oziroma imajo prednost pri sami. Ej, srečam sem, mute. Srečam. Pa streamo ga sem te. Ne, okay, enega bo. Enega bo, Zyrota. Zyro boš ne stavljati.
Rip Zyro. Ok, definitivno Vortex ni morilec, mislim, ni impostor, tako da... Kolikrat sem bil danes impostor? Dvakrat, ne? Dvakrat sem bil impostor. Tako da, lej, nekje... Zdaj bomo pa zgleda z mojo barvo, klej, le, vijolčno. Bananasto barvo bomo, klej, le, gnil. Nič se ne bo dogajal. In bomo lepo, klej, uživali ob... Vedemo, kdo bo umrl. En bo umrl, zale, pa se zdaj. Bam, zelen je umrl in insta report. Bam, imamo ga. Ne uganem, stack kill v elektrikalu. Ja, jaz sem videl, kdo je bil. Jaz sem levo od elektrika le delu žice. Jaz sem videl, kdo je bil, Pajk je bil. A Pajk je bil? Pajk je bil. Nisem bil, nisem bil, pa sem kratala. Jaz sem bil pod elektrika. Ne, stak levo se stavo, edini, ki je bil. Ne se bojo skregal, kdo je bil. Ti je srečnik, to ti govoriš, ne? Jaz sem pixel live. Double kill je bil, double kill je bil. Pač, mi je zanimivo, ka... Ne, ne double kill, enega je vrlo ven. A ja, okay, mabed, mabed. Da srečnik se je začnil teči proti elektrikalu, preden so se zaprli luči. In to, da so se že zaprli luči prvo sekundo, je tudi že sumljivo, da je srečnik, ne? In pol še obtoži takoj, povem. Da je bil Pajk, ne? A kdo drug povem, lahko potrdi? Jaz sem dol laufal in je Pajk za mano dol laufal. In sem se zdaj z to gor vrnil, da me ti vidiš Denko, ker ta... Čakaj, ni, lime, mrto. In sem šel noter v elektriseti in sem jaz popravil luči. In ker sem popravil luči, sem videl Slash pa Pajka, ki je levo stavil. Pa nisem jaz levo stavil, če tako jaz. Edini, in pošto je bilo s tomi nidal notar, a res Zyro. Srečnik je, srečnik je, srečnik je. Čekaj, kdo vse ni bil v elektrikalu? Jaz sem levo od elektrikalu. Glad žin je doniral 2 eura, ker rečeš, da bojo memberi predno. Vortex bi like, stonks. Fakt. Zim, hvala ti za 2 eura. Ja, jaz sem za 50-50. Pole 1, 2, 10%. Moja kartica, ako lako če imamo? Koga pole? Ma, jaz bi srečnika prej samo, ja. Potem pa te ta, ne, moče sta. Bro. Ok, hitro naj nekdo skliče sestanek. Pa še srečno govorim tako. Pač, postil vam bomo, ne bo, bo šli, da ne bo niti sabotaž, zato ker nisem jaz. Vse čeke. Srečnik je morilc. Eka 6 je morilc. Vrdu zdaj stream do 9. Tam nekje. Kje pa je EK6, demo? Super. Ok. Torej. Da, srečnik, kakšne zadnje besede? Nisem jaz. Komente sem lih kar strelil. Boss bi me videl. Res. A te je videl jih dokončati strelja? Pa 300 IQ pack je bil definitivno killer. Zaradi tega, ker tis, kar sem prejšnji runde rekel, je takoj pa aktiviral. Zaradi tega, da bi jaz še bil sasi spadil. 300 ali ja, pač, ne, lahko je tudi 600 in si ti in to delaš z obratno psihologijo. Mislim, najbolj safe je, najbolj safe je, da vržeš še X-X-a ven, če smo že potem v polje 50-50 krat. Ampak meni bo ben neobtežval razen Pajka, jaz sem bil pa edini. Lih, čakaj, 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 lih nekaj bi jaz se izpostavil in lih kar se mi je še bolj potrdilo. Primc ima sumljiv glas in obnašanje. Ne, zakaj je Zdenko, jaz sem skoč za tamo. Čakaj, čakaj, da povem, prej si rekel tako, ok, srečnik, tako... Legenda že drugi čepor, to je tudi res, ja. In zdaj si še vprašal... Dobar, samo onaj samo alarm dala. Po moje je Primc ta drugi... Hej, sem opazal na četu, Vortex, pa je... Ki si mladen? Ja, sve te vidim, mladen, jojo. Ki si Aleksandar? Jo. Ne, ne, jaz sem potrjen... Zmaja Winder. Zdaj še on mene... Nazaj. Zdaj še on mene nazaj obtožuje. Primc je, ti rečem. Ne, skrit imamo, da ne vemo, kdo je bil. Jaz sem potrjeno psihološki mojster v tej igrači. 1800, let's go, ajde, gremo 1900 lajkov. Let's go, hvala. Pač, gremo na 1900, z malo to. Zvržemo najprej srečnika, ne, ma Primc je 100% ta drugi. Jema. Prim, lej, če zdaj ni konec igre, moramo takoj videti Primca votat. Jema, Primc ni mogel biti zaradi tega, ker nas bi lahko ubil. Jema, sta dva impostorja, ne. Ko se govori, ko se govori. Ni treba, da te ubije, tudi če lahko, ne. Denko je. Denko ma da. Jaz spoh ni spremljal več, jaz spoh ne vem, kdo je bil. No, kaj pa če res Denko, kaj pa če res Denko? Ki si stream player, jo? Ki si žega plays? Hvala se, hvala. Pozdravi Primca. Bomo pol. Bomo pol pozdravljam. Demo gledat. Sklepam, da bo dead body pa insta report. Insta pomeni, da bo takoj report, da vidimo. Dead body pa report. Se pravi, nekdo bo umrl pa takoj bo report. Oh, spoh ne bo reporta. Okej. Jaz sem bil trepa noter.
Jaz nisem nobenega, bo jaz niti vrat ne znam odpreti tukaj. Ok, princ, ok, kompromis, povej mi vse teske, ki si jih naredil to igro. Nobenega. O, zanimivo. Dajmo mu lajša delo, pa... Nikoli ne igram na te igrci, ne, res nisem. Jaz nikoli nisem igral še na te mapi, niti vrat nisem zadelal. A verjamo v princa, ne? Imam pa tri teske. Ako, Larko, ni kartic. Kjerem mestu? Ki si Star Trooper, jo? Levo, desno. Ja, ne vem, nisem videl. Smajo v Ender portalu, Ender. Prvo igro. Ender portalu, Ender portalu sem bil v normalnem svetu. Tjale luči. Aha, ok, gamer. Se bomo vse pripravili, gamer. To neč ne... Drugo igro sem šel za Denko tam. Še so, na 2000. Da bi me ubil, ja. Gremo 2000 lajkov, malo nam še manjka. Deto si sem lajk, pa se skrati, če niste, ajde, gremo. Čekaj, če si mi zaupal, ne? Zakaj si mene nazaj obtožil, čim sem jaz tebe? Zato, ko se mi pozdrav tem, da si... Čekaj, prosim, pomislite na content, če je res primc, ok? Pomislite na content. Dej, prosim, voltam obrn primca. Ej, pomislite na content, če je Denko, pa nas je vse obrnu. Ne, ne, prosim, če ni zdaj konec igre, kadar primca vržemo, lahko skličem še en meeting, mene vržite ven, si dam dumb head, če česte. Ok, ok. Prosim, voltam za primca. Vzamte 50-50. Jaz sem pripričan, da je... 32, Bob, hvala ti za subscribe. Jaz sem pripričan, da je... Zaradi contenta, no? Emu dobil content, ali ga bo Denko dobil, da je kao vse zmanipuliral, ali pa bo pač dobil ta content, da je danes kol avto ega. Ali pa jaz sem najpametnejši, ali pa jaz sem najneumnejši. Bomo videli zdaj. Je, moj bo pa Denko. Ok. Najpametnejši bo v vsakem primeru. Denko vse bom pometil, sem to prav ga ne. Vas vjeti. Denko ta van. Rad bi samo povedal, da obžalujem vse, kar sem rekel, iskreno. To, on je vse naroga obtožil. Javen apology vseh času. Je popolnoma iz srca govorjeno. Rad bi se opravičil primcu, razen če je zares impostor. Rad bi se opravičil vsem, ki so... Prims mrtu si ne govoriti, prosim. Rad bi se opravičil vsem, ki so mrtvi to rundo, razen primcu, če je res impostor. In bom zdaj kar... Voto sem zase. Čaki, da nate zdaj votal, moramo mi razmišljati to. Ne, pač, jaz nisem impostor, ma. Popolnoma razumem, če hočeste mene votat ven. Ne, jaz ne bom. Jaz ne bom nekaj to votu, skipite. Skipite. Ne, Denko, tako Denko ne bi... Bi bilo zanimljivo, da je prims razbil, ampak da je... To je mogo biti 1500 IQ-ja, če bi hotel zdaj kao sebe ven vrš, kao da vsi mislim, a si nikad hoče sam sebe vrš, to bi bilo pa 1500 IQ-ja. Ja, ampak to dvom. Ali podcenjuješ moj IQ? Skipi, ne. 1500 je malo hudano, pač. Po ne bi znam igrat skle igru. Imam občutek, da zdaj me še ne bojo hoteli ubiti, da bi zgledal še bolj sumljivko, da sem še živ, če bo še... Je, če si sam še en verjetno, ne? Tako da, v bistvu najneumnejša stvar, ka jo lahko in postar naredi, je, da me ne ubije. To je sumljivka, boss bi ne volta. Ja, mislil sem, da sem že. Boss bi, če bi voltil zaradi Zdenko, tam ga dol ven. Dobar, da nis. Tako bi skipil. Ok. Da mislim, da je 1900 lajkov imamo že. Holy shit. Let's go, ajde, gremo na 2000, to je to. To je to, let's go, ajde, gremo na 2000 lajkov. Če še kdo nisi so lajka, pa se skaj, dajte to narezale, takoj. Gremo na 2000, ajde. Ok. Zdaj pa tako ne, zdaj moramo pa... Aja, Rene, hvala za subscribe, pa ne Jagger, hvala tebi za subscribe. Ok, zdaj kdo mislite, da je? Jaz imam tak čup slep feeling, kada je... Ne, Denko ni, po moje Denko ni. Evo ga. Oba sta da še živa, o moj bog. Čak, kako je bil Pato lahko živ? Jaz tudi ne vem. Kva? Oba sta da še... GG. Kako je bil Pato živ? 20,000 IQ. Ne, ni bil. Kako je bil Pato živ? To je bilo 3 IQ iz naše strani. Čak, kako je bil Pato živ? Jaz nisem nobenega filma. Meni kaj znal, da je Pato mrtv. A ja? What the heck? Jaz sem tudi, zato sem ju... Pato nekaj hackat, tako je zdale. Sem se dal neovojn pobuk. Če ne hackam? Zdaj, ti vse dal dam. Čak, grem še jaz, bom še jaz, ker sem ti varil vse. Samo, hat. Ja, okej, hvala. Evo, dam, evo, se svoda dam ja, pet sem. Vsih ste Denko tu varil, tako je zdale dam. Ajde, gremo. Prims, ti si pa kar krono, dej. Ja. Vortex, odstopim v rdeču. Evo, hvala ti za rdeču. Prosim. Zdaj, še enkrat.
Uvažno se vam bi biti. Jesne, moram varjet. Jesne, moram varjet. Jeste igrice, ne igram več. Mi rabimo dve novi igrice za kanal, ker jaz Among Usa ne igram več. Ker nisem morilc več, igrice me sovraž. Ne, imam idejo. Lahko igramo Among Us, ampak ga igram sam sabo, da bom moril 100%, ali pa s dvema. S dvema še igram zran, trije igramo Among Us, kaj prav? Oh, dojte ko mim, kjera bara je tekla min, kjera bara je tekla min, prosim, kjero baro ste videli, kjero baro ste videli. Ja, malo si se zafrknul, gospodič, dragi, ker si tek kogliko na sprotni smeri, kukaj je pa trpla, ali pa si, ne vem kva. Tako da... Pa ne ugladem, primc je. Kva, jaz? Body je bil, body je bil, posluši, body je bil dol v tanka kartico swipeš in oseba, ki je tekla na sprot mene, ja, ne vem no. A se bo sama javila, ga moram javno exposat, klele. Jaz sem šel luči. Jaz sem popravil luči eno nano. A ste sure, da je zelena? A ste pripričani, da je zelena? Ker jaz ne vem. Ok, ok, poslušaj. Ne, jaz tebe nisem vedel, le. Mislim, da no tem ponoviti tako. Ej, no, pa jaz vem, kdo ga je ubil, a lahko nehate, no. Ja, ja, povej, povej. Gaming team. Ok, cool, voltajte tima. Dengo pa spet ja. Mene, Dengo pa spet mene. Ne, čekaj. Ne, jaz sem bil dol, kamera. Mislim, na kartici. Ne, oh, čekaj, ok, zdaj preden voltamo vsi, bi rad samo nekaj razčistil. Primc, kje si bil ti na koncu? Jaz sem prhavil luči popravil in sem tja prišel... A ste pripričani, da je zelena? Ja, to pa ni. A ste pripričani? Ker če smo zdaj na robe ven vrgal... Mislim, da si zdaj pa dejansko... Gucjan, hvala ti za subscribe. Da si si zdaj zmislil, da si bil tam luči. A mislim, Gucjan, rekel si ti hvala za subscribe. Kje si mi, Gucjan, to se hotel reči. Ne, ne, to kar si pa jesti. Kaprono, oba dva. Nema gaming teama, ker ga vrti k svinu. Ja, teko je štran trupla. Ne, gremo 50-50, jaz sem Primc, zdaj bo najprej Primca, če ni on. Pato, zakaj nisem prvi? Ne vem, kje bom naredil. No, za sub. Ej, kot Jan za nazaj, ne vem. Dinko, boš videl. Okej, evo ga, kartica. Da se zahvalim Tanja, hvala za subscribe, pa Rene, to sem pa že prej. Hvala za subscribe, okej. Kartica. 100% Vortex, okej. Jaz sem verjel, zelena je bila, jaz nisem videl, ker sem slep, kaj gledam chat. Okej. Bo počekal še malo. Prosti Primc. Samo kartico sem svajpu. Primc. A sploh je kartica v tej igri? Je. Ja. Okej. Kje pa je bilo truplo? Nobenega trupla je bil... On hoče tebe ven vršt. Ne, Primc, lahko da me slučajno nisi... Kje si bil pri lajcih? Si prav bil tam pri konzoli ali si... Pa lih pršil noter. Ja, ne vem, tako tam, ko sem se spavnil, sem šel malo korakov tam, ko so bili vsi, pa sem v dan kartico svajpil, pa mi itak ni delal. Ne, prejšnjo rundo. Ja, prejšnjo rundo sem pa šel najprej dol, pa sem šel pa nazaj gor, ko sem hotel tebe najdet. Pa sem pa videl, da so luči sabotirane, pa sem šel pa prot lučem. Koga bo tamo, sam pojeb. Si hotel mene najdet. Ja. Kaj si dovek si? Da me ubiješ, ne? Da me ubiješ. Ne, si me hotel najdet, da me ubiješ, kaj ti vedno mene prvega ubiješ. Ne, ni res, ne me voljati. Bom nerdil še Apollo G part 2, če spet nisi ti. Okej. Ma tokrat pa res mislim, da si ti. Okej. Nisem. Kakšna izdaja. Legenda? Pa si ima sebi dobro. Kje si Benjamin Mlinar, valjda vidim, sve te vidim Benjamin. Kje si Benjamin, jojo. Kje si Benjamin? Po moje bil, po moj da zdaj. Da vidimo zdaj to. Tan. Ne, ma to pa... Oooo, Denko, dam, gor, omg. Denko, javno opravičilo. Ok, tukaj kartica, hiter, moja, Miro Mališ, bam. Miro Mališ je. Ako Larko oprosti, Miro Mališ časti, da vam se bož, bo smo pošparil. Miro Mališ je časti, zdaj le. Zakaj je boss bi stran teko? Zakaj je boss bi stran teko? Gremo pogledat, kva se kle dogaja. Pol ne pozanima, kva se kle dogaja. O kva zdaj spet delamo? Ok, predat mene voltate ven, ne? Lahko rečem, da imam weaponse, lahko mi vsi slediste, da vidite, da jih naredim. Nijemo visual taskov. Jaja, ma boste videli pa taskbar. Ne, se jaz verjamem, da ni. Zakaj si voltil? Zato, ker nisem o tonu slišal. Jaz sem dejansko mislil, da je Primc, zato ker je trdil, da je pršel v elektrikel, ker sem jaz bil tam in da ni bilo nobenega, ne? Ej, sem si ti voltil ekšel. Ja, vem. Upravičat se moraš. Se bom, kadar bo konec igre in bom vedel, da...
Da si res ti krumi. Pata okay. Legenda. Zakaj je kaše slota? A? Kjer je taske sem imel pata legenda? Dolje levo. Dolje levo, pa kaj še? In kaj je spod? Čekaj, kaj je spod je levo? Če desno, če popravim. Glavno, sem prišel ven iz admina in tale je čudno gledal Vario, ki je spod je nekaj, ki je unovrtila v kolu, ali je povezvala tisto. Ne, jaz sem... In pa, kaj mene videl, je bežal preč, ful hiter. Tako da mislim, da sem ga lih zalotil med tem, kaj je hotel biti tam dol levo v kotmo. Jaz sem videl Bosby, kako je tekel stran od alerta. Jaz sem gor prišel, kaj bomo smo meriti rokice in namest, da bi še Bosby popravil gor alert, mislim, je raj tekel desno. On bi me lahko začtihu, ko sta bila stana. Ja ne, prosim, vsi me sledite v weaponse, da vidite, da naredim te. Ne se verjam, a pa lahko sem Bosby povedi, zakaj nisi šel popraviti, pa si raj stran tekel, pa zran si bil. Dobil si me vrtek, se prosti. Ne res Bosby, zakaj si stran tekel? Ja, ker imam teske. Je, in zakaj nisi šel popravit, zraven si bil, nisi šel niti rokce dat gor, pa zraven rokce si bil. Delajte mi si je. To je tako sas, to je tako sas, tale Bosby, paste se Bosby, no joke, Bosby sas. Vortex! Joj, de nehi. Daj bo druga igrica, zdaleh mal, mislim da po teli igri, če se ne motam. Joj, jaz Bosby, če se neče zaupam. Grem jaz raj gor, grem jaz raj gor. Da vidimo. Denko je Boss B, misliš? Grem jaz s Pato tam. Pato to so obtožil, da je morilc. Gremo pa pogledaj, če je Pato res impostor. Ne, Pato, pospravi me. No, ugotovili smo, da Pato je res impostor. Ja. Dobro smo testirali tole, ja? Vrede, smo testirali, da je Pato res impostor. Res je bil. Kje si Rejz? Jo, jo, pozdrav na Rejzi. Oh, ja. Dobro mi je pospravil Pato, ja? Zasluženo. Jaz, Spike in Boss B smo prišli proti tam, kjer so kamere in Vortex na tleh. Ok, pa je pa easy. Jaz pa Varja sva bila ja, pa... Ja, legenda ni. Sva bila pa gor v temo kaj laboratoriju. To Pato to so dobil. Ja, easy. Kje si FaceAct, jo? Sto do spodi, prišla. Ne, ne, ne. Pato je, Pato je, Pato je. Ona, ja, jaz sem bil. Nekaj te staraš tenes, ja. Ja, jaz sem uni... Uša je dobra moda, ja, res. Kaj skos gor. Pa dobro to dela. Daj bo konc streama v pol... Devetih. Devetih. Nisi bil tam. Rip. Kje si Paxer, jo, jo? Nisi bil tam. Ja, pole... Ti si 100% uspešen, grožno potrjena, ja. Sem ga dobo, ja. Ne. Ja. Varja si ga, kje bi sem vedel. Ne, zdaj se bo kregal, kao, nisem bojel. Ne, te bila, ne, te bila, ne, te bila, ne, te bila, ne, te bila. To, Varja, to, povej mu svoje, Varja, to. Sem nekaj v konci prišel. Legend je ime Varja, tako da veste. Ti si Ana. Je na konc, veš, kak dok lahko si staro v trupla. Iz kisi pa prišel? Legano, Mr. Jerman, hvala ti, Jerman. A me omeniš, Miha Fabian, valj to menim. Pa sem moral skanirati roko. Noodle, hvala ti za subscribe, pa Tanja, hvala tebi za subscribe. Levi na desni strani. Vrdi, jaz vem vse. Ti veš vse. Ona je bila levo noter, ne vrti. Kaj smo bili mi skupaj. Sam votite patata, hitar, votite patata. Pato je. Je na koncu. Bam. Yes, zmagali smo. Let's go, GG. Luke je stara, 14 aljaš, mislim da. Kje si Predator, legano, pozdravljam. Jaz imam še vedno na weaponsih. Najs sek, tu pa nas je kaj dobro, kaj dobro gejdu. Lili, hvala, subscribe. Ajde, gremo na 2000 lajkov, če še tu nisi so lajkov, subscribe, dajte si sem lajkov, subscribe. Ej. A gremo še eno. Ej, gremo še eno, a gremo pa mi uno, kva je Secret Neighbor eno probat malo, ali kaj? Seček. Upam, da bomo se tretni. A bi šli en Secret Neighbor probat, bol? Friday 13, da moramo. Gremo še malo to. Ja, zdaj gremo še eno tole, sam še to. Rad bi rekel, da mi je dvojno žal in... gremo še enkrat, ko mislim, da ga v denku spet bo žal. Mene je trojno žal za vse, kaj gledajo, da nisem nikoli morilc. God damn it, ta igrca glupa. Ne znaš to, pa ste morilc. Pač... Jaz... A vi lahko verjamete, da jaz nisem nikoli impostor. Pač, a lahko to verjamete? Kolik časa igramo? 2 ure pa sem bil v 2 urah dvakrat. Hek je to. Aj, kartica vsaj. Yes, saj kartica imamo tu. Ajde, da vidimo. Kjer je kartica? Zdaj spore. No, nisi bil muten.
A res nisem bil muten. Opala. No, malo boste še počakali za kartico, ker kartica še ne bo zgleda. Jaz in Legenda sva bila desno, prejemc mislim, da je delal labirint. Kje je body? Body elektrikalu. Ja, to je na drugi strani mape. Ja, jaz pa Zairo. Sam na tem mestu bi rad sam to povedal, da je Zairo. Zairo je spet prvi umrl. Zato sem se mutil tako, da veste, Zairo je spet prvi umrl. Bogi Zairo. jaz bi sam to rekel, da je Zairo spet prvi umrl. Bogi. Pa skip. Krpet, nisem. Vortex včasih tako... Podugo mene na dom. Vortex bi zelo rad skipal. Ja, pač, ker ne vemo. Ja, jaz vedno prvo skipam, zaradi tega, ker ne vemo. No, dejte skip hitro. Ja, ker nimamo nobenega za obtožat. Nobenega, pač nobenega. Ja, razumem, samo ne te ne postrež, da se kaj razčisti. Manac se ne razčisti nikoli izkušnje. Tiho, tisti je. Vortex se veš, ki se dobima. Ja, te bom zelo lepo spravil, boš te vedel. Ak, lahko en boss bi ja pospravil, da zgledal, kada sem ga jaz. Ok, kartica. Zdaj prije na vrsto kartica, evo, obljubam, evo. Bam. Kartica. Chat, moja bo, please. Kdo je napisal, da bo moja? Čak grem pogledat, moja bo, please, da vidim. Napisal je Pato Jurko, je napisal chat, moja bo, please, da vidimo, če je tvoja, Pato. Bam, Pato je rekel, Pato je prosil cel chat, da je njegova kartica in evo ti, njegova kartica je bila, tako da, evo ti, Pato, tvoja kartica je bila. Skoraj smo že na 2000 lajkih, res insane, hvala vam. Smo pa danes hitali 13000 naročnikov, kar je insane. Res hvala vam za tak support. Ne vem, kaj ne rečem. Ne vem, če hvala dovolj. Ma še bi dovolj vsak mu po 100 euro, pa jih nimam. Tok. O, Denko. Ej, kakšen dead body, kle. Zdaj bo Denko rekel, da najdu mene. Ej, koliko sem vedel, da je na kamerah. Ho, Bosby. Povem. Pir, Primc, Bosby pa jaz smo gledali tam, če je kdo mrtv in v tistem, ki sem jaz videl, da je White še Bosby pogledal in je bil Pike mrtv in posva šla z Bosbyjem. A torej ga ni Bosby? In kje sta najdla? Jaz bi rad sem nekaj rekel, jaz sem bil lihkar s Pikeom pa je bil še živ. Okej. Okay. Vortexa, se ti koga videl za mano? Jaz sem videl, ne, poslušaj. Jaz sem videl, da je dol, jaz sem dol delal tisto, kam imaš, da, lahko nekaj, počakaj. Jaz sem dobil ono, kam imaš za labirint na res spodi, čist levo spodi, pred vhodom, ja, v noter. Vidim, ja, potredim. Ven sta tekla pa Denko, pa mislim, da Primc sta ven tekla iz tega. Tako da ja. No, Denko je ven tekel, 100%. V glavnem, jaz pa pa kakla lih. Jaz pa no, okay, ne, sorry. Pa ne, Primc. Denko je ven tekel spodi, tako da če ni Denko, zdolaj morajo cni nikoli. Samo da veste. Like an Enderman. Ja, ponavadi nisem, ne, tako da. Sam, rumeno baro još. 2000 lajkov, let's go! O, ne, Primc. Hvala vam vsem, ksi so lajkov, subscribe. To je to, 2000 lajkov, let's go. Maščevanje je čovjek nepravič nikoga video. Hvala vam sem. Jaz mislim, da je mogo biti vent kill, zaradi tega, ker jaz sem bil spakom lih kar skupaj. Ja, pač, realistično, jaz če bi nekoga ubil v kamerah, bi se ventil na desno stran, ne. Ja, no, jaz ne vem, jaz sem Denko ta videl spodi, ki vam teko. Denko. Pa še enega sem videl, sam ne vem koga. Sam neki. Če bom jaz kakšen task delil dolg časa, pač nisem killer zaradi tega, ker sem na telefoni. Okej. Je bo sumljivo. Sure. Nisem gledal, mi naš dolg časa nož puri v okem. To si čudno slišal. To si malo čudno slišal, vzamem nazaj. Obljubi ne bom. To se je ful čudno slišal v bistvu. Nisem tako mislil. To se je malo čudno slišal, da nam pomote. Chill chat, chill. Kaj bi bilo? Vsi si dobro, ej, hvala ti. Ok, Exit je klele. A Denko je klele, mislim. Jaz mislim, da je Exit, ki ima rumeno baro. Ne, Primc! Bot je bil nad ofisom, tam, ko gledaš spet tist, če je kdo mrtv in jaz sem gledal in pol je. A, per vitals. Primc bil zgori. Nekoga je Primc obtažal. Jaz ti imam sam fan pa, rdeč je bil pa zraven. Če Pato je na telefonu, pa moda, a ne, to je, ne, kdo je rekel, da je jaz sem bil skupaj s srečnikom nekaj časa in pol je sem videl Vortexa na koncu na levi. Kdo mislite, da je? Portal pa je. Nismo mogli biti, jaz nesečno je Vortex po moje, ker sem bil vsi na levi. Jaz imam sam še task. Mislim bil tudi na levi. So 30000, ja, 13000 krat 100. A zdaj smo kar naenkrat vsi bili na levi, ja? Jaz sem videl Denkota noter v Vaj, mislim, Denkota sem videl noter elektriko, to je to? Ja, jaz sem pršel od spodi proti tja.
Ne mislim, luči sem popravil najprej, ne? In pol sem šel ven in tebe sem videl. Še prej Basbi, sem bil srečen, kako je na Vitalsih. Kaj je vrti? A nisi ti skoskal nekaj na Vitalsih, heroj Vitalsov, pa zdaj pa kar nekaj nisi več na Vitalsih. Tega pa ni gaming team je bil na Vitalsih. Kar nekrat so vsi na levi. Edino, ne, zdaj, če sta res samo tim in pa to na desni, potem je eden od njih, ne? Jaz imam sam še en task za narediti. Jaz sem zdaj, Basbi, vsi za Basbi, ja, ne, jaz sem se, skip. Če je videl pato to na trupu, Ja, pa pato je na telefonu, malo drap, no, počak. Prej ni. Prej še zlagala, še neče šrapo. Ja, še. Pato je na telefonu. EK6, a mislim, da je EK6. Jaz sem že klipo in prepozen. Koliko je tvoja cena, da odklipaš, Aljo? Koliko ti moram plačati, Aljo? Dam ti 3 igre z mano. Ok, to smo tudi narobe slišali. 3 igre Fortnite z mano. Še, danes vse. Doj to teko mim, zelen. Oh, upam, da je deadbody, kajle. Da lahko reportam. Pam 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 pam. Vortex sem detektiv, koga bo bil. Gaming team. Demo gaming teama spremljati. Da vidimo, kdo bo bil gaming teama, ali bo... Ok, pobegne. O, legenda boss bi se vključuje. Legenda team beži. Legenda team pa... Denko legenda pa team, evo ga. Freak off. Basbi. Kje si vrteš, kje si modic? God damn it. Kva me grdo pospravil? Grem jaz popravljati, no boris, evo, dam rokca gor. Nexus poreden, poreden Nexus. Grem še jaz klipat, ja, okej, no. Zdaj pa će ti del. Svečke tako zaklipat. Kaj sem rekel, ja, res, gledaj, veste vi več, kaj jaz. Jaz sem sam vrše poslušal, pa je to to. Ja, to je GG, to smo zgubili. Matejo Gorše, hvala ti za subscribe. 2000 lajkov imamo, ajde, gremo na 2100 lajkov. Jo, jaz ne zaupam tole, čistnač. GG, to smo zgubili. To smo zgubili, agenta, pa Denko teče to v isto smer. Klele gor je pa že kdo, Basbi? Ne, ni. Ok, GG, zgubili smo. Hvala, ker me ignoriraš. Živa, sve te ne. Ja, GG je to. Ne! Ni mu ratal uspešno! Ne, hitro pejte na truplo, go! Pejte pogledat, če je truplo! What? A greš to lahko pogledat, če je truplo gor? I'm done. Vedno greš pogledat, če je truplo gor, zato ker... A ja, valjda, nice. Denko je bil. God damn it! Zanimljivo, da jaz nisem nobenega ubil to runo. God damn it, ej. Zakaj me nisi bil? Pa, Denko. Jaz nisem bil, da samo še bilo treba. Jaz sem bil tak aktiv. Ne, Primc, jaz sem te hotel pustiti samega do konca, da bi ti bil edini živše. Ma, dobro, ej, to je to, gremo mi zelo negrcu. Samo sreče, ki ima druge. Pa zakaj nisi šla pogledat legenda gor, če je truplo? Ne moraš zaupati Denko to posečiku, nikoli. Nikoli. Ja, pač, jaz sem srečnik svoj inteligentno detektiva, ma sva tudi inteligentna morilca, ne. Ja. Sem danes kot Denko tam, ko sem mislim na Danija, ne več. Ne, sem. Sem zavest toliko ljudi, da so verjeli, da sem nedolžen. Mene je zdaj naprej si skoš ti za mene, prvi. Denko ven. O, čekaj, je konc. Ja. Ne napačem v konc. Ej, Denko, bo to še en video zdaj. Zdaj imaš že dve. Ja, seveda, dve dobri. Zdaj imaš... Dvakrat crewmate, zelo komično. To zdaj biti eden najboljših videov na mojem kanalu. Ja, res. Šedit. Ej, Prims, sama so ostale. Okej, Hvala. Hvala, ko ste igrali. Lepo se imete. Čau. Hajde. Okej, Ja, nač, zdaj bom pa mi uno igrca našo predrago, a? A gremo? Ajde, jaz grem. Čau. Čau. Ajde. Jo. A gremo zdaj mi našo predrago igrca. Zdaj mi pa povejte, kaj ne igramo, ajde. A gremo Secret Neighbor, ali gremo... Kva gremo? A mi gledaš, Fishy Boy ne ignoriram te, jo, kisim. Jer ne sem, da sem na streamih, sam pač ni to, visim koliko ste na streamih, nisam to. Friday the 13th ne moramo po moje igrati. Petek 13. oziroma Friday the 13th, a bi raje Secret Neighbor. Secret Neighbor je ful velikih. Tri igre česa. Alio, nič.
Ampak isto časno je tudi Friday 3rd velik. Ne, gremo Secret Neighbor. Gremo Secret Neighbor. Koliko pa imaš? 15 minut. Eno igro. A no, dimo en giveaway vmes. Kren, za eno točko. Evo te, gremo na res giveaway. Nared 15.000 giveaway po eno točko. Zdaj, ko se boss bi update, gremo en giveaway na res. Vsi boste napisali v chat točko. Vsak dobi, vsak, mislim, diska bo živan, dobi eno točko. Ajde, wow. Vsi točka v chat, točka v chat. Pač točka napišete, T-O-C-K-A. Sem šel na podatke, da mi bo potreben dodan. To ja, vsi točka v chat, pa dobite pa dobi eno točko. Ja, 2000 lajkov imamo, gremo na 2100 lajkov, če še kdo nisi se lajka, dajte nares lajk, dajte si se lajk pa subscribe, gremo na, ko imamo pa subscriberov, da vidimo, koliko nam je. 1300 že, wow. Ja, zdaj smo na 13.152. Da. Gremo na 200, ajde. Ajde, gremo na 13.200 subscriberov, če še kdo se ni subscribil, dajte si sem subscribil. Ok, že bomo zmagovalca in ta je, pam pam pam. Zdaj bom ješ. Fixi lol je dobil točko, dajmo zdaj pogledat, gremo zdaj pod, gremo zdaj pogledat pod tole currency, pa ga najdemo, fixi. A sem jaz narobe napisal? Jaz sem narobe napisal po moje. Kega pa imamo giveaway? Ne, prosim napisal, fixi lol, sam ga zgleda še ni gor niti na tele lestici. Dobro se nam bo še eno točko giveaway. Ja, eno točko smo giveaway-al. Evo ga, fixi lol. Fixi lol, evo, edit ti damo eno točko pluska, evo. Ne, nulo, tako. Nice, evo, eno točko smo giveaway-al. Wow. To je velik. Jo, ena točka pa ena točka, lej, kaj. Dej še parkat pa eno točko. Ne. Uredo je, bomo šli zdaj v Secret Neighbor, mi smo res posebni, kaj ne rečem. O, ja. Ti je res eno točko. Fiks, čestitam ti za eno točko. Kaj pa ti da točka? Absolutno nič ti ne da točka. Čist nič, ena točka, to je kot ena minuta gledanja. Ej, če je post tukaj, je Rocky tukaj. Pa še te pa Hero, pa ne se pa 8 za... Jaz se zaklene se lahko sam 6 noter. Ja, sem Friday. Aja, za Friday, ja sam če imamo akaunte. Ne, se bomo še Secret Neighbor, Ki je malo bolj family friendly pa za otroke. Se bom itak Friday igral. Ako Larko, ti si cringe, doj to rekel. Dex, kakšen, za kva bi bil Ako Larko cringe? What do you mean, Ako Larko je legenda. O, šter je špilal, ali pa? Chill. Za kva bi kdo pisao Ako Larko, da je cringe, Ako Larko je legenda. A za otroke, ta igrca je za otroke. Za mlajše, ne se bat, vse v redu. Kupite ne, ta igrca. Ere špiral, 4 eura. Vortex, da se nače boja igrala. Aljo, nehin. E to na Steamu. Ja, ne, na... Kva je tog časa loada tu igrca, man? Kva je to? Klikam pa minimili, probim minimizer. Ta ura se vrti gor, evo ga, noc smo. Let's go. Secret Neighbor. A ja, zdaj mu rabil mikrofon. Evo ga. Ne, gazda, moč špira tisto. 2000 lajkov, jaz sem videl, hvala vam vsem za lajke in subscribe. Se pazi. Ja, se prav, primc. Danes te je ven vrgul tukaj za brez veze. Ta muska je res dobra, klamotar, poslušaj to musko, lejte to. Ja, bom dobil na glas. Kaj da smo na plaži nekje? Ok, cringe. Evo, stop. Ani dobra muska. Ena minuta več življenja, res je. Kje si Vortex, kje si Matic? Mačevanje je sladko. Cringe, what do you mean cringe? Vibe, pač malo vibamo, ajde. Mojo tu musko zelo, da malo zvibate z mano, ajde. Vsi, ki gledate stream, morate vibati zraven, tako malo. Vsi, ajde. Če sem sam dva premaknil, da glavo premikate, zdaj le. Flekar, daj prosim, malo po vibi na to musko, ajde, Flekar. Vsi skupaj, ajde. A lahko jaz po vibam? Vas bi, daj vibi. Ni copyright. Ajde, gremo vibati. To, kdo vibe, ajde, napišite, če je do vibe zraven. Vibat pomeni, da v bistvu nekaj pleše tako na pol, pač, ono. Kje si jim fleki? Vajban. Jaz vajban to, evo ga, folk vajba to! Yes, evo jih! To, vsi vajbajo na musko! Let's go! Let's go! Jaz ne moram vred!
To je to, okej. Cool, cool, cool. Bra mi. Okej, okej. Gremo mi eno, okej. Dej, a me pošte invitali vi? A ja, moram jaz online pridat, sorry. Se ga misli neki za papcet na repa prijemen zdaj, brba. 2000 lajkov, pa je naredim face reveal, ne se ne. Če prijemo, se imamo 2000 lajkov, what do you mean? Zdaj prijemo na 2100 lajkov, če to niste so lajkov, pa se subscribe, ajde, dejte. Kripo stvaj peti en plesanje, nice. A me pošti invite-o, Aljošnik. Ej, kaš... Custom game. A ja, oh shit. Kašna je koda? Vortex 123. Kjer pa je Vortex? A ta URV? Vortex je ime servera. A vidim ja. To bomo sam prije špilali. Ne, Pajk še, boss bi pride. Pol. Pol. Ja, pol bomo zdaj samo trije. Nekdo imaš to igrcu, Žiga, kje si zdaj? Žiga, Svetlin! Kva ti o igrci govoriš? Zdaj, da face reveal pripravila. Svetlin, pa kje se ti nahajaš? Jo, kva me kličeš? Ja, priti grad, kva čakamo zdaj tebe. Priti. Hajde, priti, koj. Kje face reveal, Žiga? Kje face reveal, ja. Ja. A me ignoriraš? A no, bega mladen, ne ignoriram. Vse sem te pozdravil, mladen. Napisal na 1000 lajkih. In sem zdaj pa pomoti pastel nazaj. Kje pa je XX? Kje pa je Sečnik? EK6, alo? Alo, halo, prosim. Ja, ti prijaš? Alo? Ne upam. Jajde. Ma ti men ne pstejo. No daj, ajde, prid custom game, pa imaš pa Vortex gor, pa Vortex 1-2-3 koda. A imaš še do tu igrco? A imaš še do tu igrco, pa Discord, pa mikrofon? Kje si apsi, jel? Na kamero. Ne rab kamere. Jo. E, zdaj ti dela. In let's go. Zdaj te lahko mitam na Discordu, bo tih. Ja, ti bo tih. Okej, a imaš še do tu igrco? Ja, nas ni 6. Ja, ne ni nas, kaj tebe še ni not. 4. Pa Pike pride, mislim Bozbi pride, sam Bozbi bil 10 let updatel zdaj. 10 minut ba je. Epos ima, ne? Epos, kje pa Epos? A Epos se treba napisat, a mu lahko napiše. Čak da ga pokličem. Še Epos prije. Lahko jaz zvim o imi server. Ja, Vortex pa Vortex 1-2-3 je koda. Sem imela pa sem prodala. Kva? Zakaj bi prodala? Jaz, Racu Bolk. A, Klobučar. Kako pa dobiš točke Vortex? S tem, da gledaš stream pa... pa sam spremljaš. Ej, kva Žiga, kako ti govoriš? Pa se mene slišno otar v gejmu. Ne. Ja. Ej, Vortex, pojdi v shop pa vzem ta skin. Shop. Ne moram, shop mi je zaprt. Pojdi ven iz lobija. Ne, bom pol. Aj, za ston. Za ston je skin. Shop, da vidimo. Za ston skin imate noter, let's go. Koga pa dan gor? Aj, zdaj te itak ne slišam. Slišu ven. Čak. Kva je že koda je Vortex? Kje pa je Vortex, kle? Bro. Jaz pa ne najdem Vortexa. Lider, ja. Ma ne, jaz bom detect stil. Zakaj jaz ne vidim Vortexa? A ja, prva stran je verjeten. Ja, evo ga. Hello. Kako pa zamenam... Hello. Kako pa zamenam skin? Zapa lider je izber. Kje to piše? Simon, kje si ti? Veš, nimam tega. Kako lider izberem? Choose character, daj. Ja? Aha, pa izberem to. Zdaj pa eno karakter, ime lider. Lider, ja vidim ga. A to je za lider, ja skin. Ja, zdaj pa klikam na paco, tako, pa na pullover. Evo ga. In moraš izbrati. Nice. Evo ga, zdaj sem pa taka čarovanca sem. Malo smo mira nazaj. 2100 lajkov, let's go, ajde, gremo na 2200, to je to. Refrešite na levo. Okej, bo nam ratel prijat noter, kje je epos? Jaz, a moj nič napisal. Ja, ti se je kodom boljš. Da delaš me, Mike. Če? Ja. O, to je to. Žiga tu ne dela, Žiga tu nekaj prdiš, šumi. Ti lidar je igral Vortex? Ne, bom ga igral, jaz znam tega, da Mike igral. Teb ne dela v igri, Mike. Prdi ti. Kako naj, če mi kaže? Piše mi eposu. Govar neki, Žiga. A gremo eno brez njiju, pa sam gremo v igri. Ba je bi mi mogel dela. Ne, sliš se te. Žiga. Ne sliš se te, Žiga. What do you mean? Kako ne? Žigi, ne sliši se. Testam ker mito, kaj ti sam šumi. Dej, mi vsi unmutimo Žigata na Discordu, ostali se pa mutimo med sabo. Ajde, napet gremo, ajde. Štartamo kar.
Dej, a si do meni lider, ja nisi da otidaš, ajde. Epa si napisao da ne more. Ok, dej red ja, pa ajde. Sve buš u igri govoru, kles, je u redu. Mislim, sve da klesali smo, ajde. Nisam pazi ko govoriš, a još te besede nisu glih... Kog došao za van? XX je van vrgala. Ej, tebe je van vrgala, XX. Ja, vem. Okej, okay, ajde, gremo za jedan. Ajde, gremo štiri, ajde. Ja, pa gremo štiri, pa pridom ješe boss bi. Se boss bi se bo update, ali tako da... Sak sajt. Jesmo na ta game. A ja, se imamo še drugi game. Dej Blaze prit na Discord, pala, ne? Blaze prit na Discord. A me lahko meniš, bož vaja to menim, jo. Jaz imam tudi, a res okaj. Ja... Zdaj, če imate, kaj si ponosan na mene, ko imam 27 sabo, ja, doncas definitivno. No, saz ga. Hajde, gremo na 2600 lajkov. Ok. Srečno, boj si. Kva se deraš, ošti? A se ti... Nič. Jaz se vse dvojno slišam. Kaj si, dej? Je muti na skaj na Discordu. Kva bi ti rad? Imaš mlet? Ne mi mlet. Ja, zdaj bomo špila še pol ure. Kva biš ti men? Uaa, klele! A ja, okušno sam sroje, smisla da si ti un, kaj se isi. Kva se treseš? Ime se pogledat, kva je krenut. Nijemamo na benga ključa, klele. Ej, imam reki za te, pecam seček, je to. Seček. Ne, kva meš, mlet, ne, veš. Na, mlet ti vržem u glavo, ej. Puš moju luč. Vagite. Da gremo pogledat u kolu, čekaj. Kaj ni noć? Sama sma, beži, beži! E, zakaj ne bežim pred tabo, ti nisi morjec. Kdo pa je? Kdo mi je vrgul v glavo to neki? Žiga. Ne, alo, nisem. Ne, nisem je. Ne, žiga, žiga. Ja, žiga je bil pol. Ja, žiga je. What do you mean? Alo, ne, alo. Alo, ne, alo. A je žiga, Pajk. A ti je daro? Veš, Vortex. Po moje je. Oj. A je žiga, a rabiš moč? Saj niste normalni. Ne vem, jaz sem ga nakal. Zakva si ga nakal? Po moje je on, ne. Kje ba je, daj ga revivi. Revivi ga. Če ne vem kje je. Kogo prevajvam? Evo, pomagal sem mu. Srečnike, vame neki zelo. Idej, nehajte se igrat, no. Pa igraj. Kdo je zdaj morilc? Nemo pogledat kaj okol. Niti enega ključa še nimamo, no, come on. Oj, imam kartico. Nice. Imam jaz isto kartico, pa še žeton sem dobil. Kje pa je, a jaz se smo sami? Ja. A je že kdo ključ najde? Ja, jaz sem. Gde ne zga tja? Žiga, ta ful steka, žiga, ti leti. Po? Jaz imam kartico številka ena, je kje kakšna enkeca kle gor? Oj, ja, ja. Če ne vem, kje si ti? Pa če ni to engor. Jaz sem kleše pogledal, čekaj, ni. Evo, imam enkeca. Evo, sem do kartice noter. Ti jo, srečni. Evo, pa ima not. Ne pozabaj, da XX fok na lavo z nami. Dobil sem še en žeton, jaz sem že bogat. Nice. Au, what the hell? Kluc sem najdu. Če si že mene, no. Fucking bučo v glavo. Pa, a už ti neko grdo govor, žiga ženo. Ta pajk me strila. Jaz imam... Jaz imam ključ, jaz gledam dat ključ noter. Skaj si žiga na oko prej. Opa, se pročuje. Evo, jaz že odpiram. Ej, rabimo sam še dva ključa, še rdečega pa zelenega, oziroma modrega. Ej, sam še dva ključa rabimo. Fant je. Kdo je bil? Kdo je? Srečnik! Srečnik je! Srečnik. Palil sem ga. Mama! Mama! Aaaa! Boš se navir! Pecam žiga. Ne, no. Pecam. Rež ga, Vortex, rež ga. A, bež, tu sem jaz, ej! Bež mi stran! Ne! Ne, boš sve na vir! Boš sve na vir! Če sem čest prijazen! Ej, kolega! Kaj se skrivaš? Aaaa! Boš sve na vir! Briši mi stran!
one. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. What? Kako si lahko ti za mano tako hiter? Opa. Oh, oh. Meš. Meš. Madej. Madej. A ti si že zlodil, Bosby? Evo, hej, Blaze je tukaj. Paži ga sta se drugega pobila. Evo, Blaze je isto, kajle. Pa daj nekaj, da se vidi umetavati kar nekaj. Ok, prije Blaze pa še Bosby zdale. Ajde, Bosby čim prej pa Blaze. Znate, custom game, Vortex 1.3 je koda. Sem že notri. Ok, super. Blaze je tukaj. Povej koš noter, da te mutam v igri, mislim na Discordu. Jo, kje si Blaze? Jaz sem Bosby, ker mutil klej na Discordu. Mi imamo vse muten, razen Blaze-a. Mislim, razen... Hello, kje si Maj, jo? Dej ti si spet boostov si Maj, kaj lahko prosim popraviš. A se vredo, se vredo. Kaj si nako žiga? Vrte, skaj fora te igre. Fora te igre je, da vi morate una vrata spodi, ki so odpred. Gor imate ključavnice in možeš najdati ključe. Vmes je pa eden kot imposter, nekaj v tem smislu, kaj Among Us je tole. In tisti imposter te proba pač ubiti po ene strani. Samo da te ne ubije, ampak te v bistvu, ne vem, pospravite nekak. Tako da ja. Ti še igro, se igra ni tako glas. Ej, dam bolj potih. Ok. Ja. Dam bolj potih. Evo. Na ta način je isto. Ni zvoka. Je zvok. Jo. Ni zvoka, kakšnega ni zvoka? Ja, tudi sem. Jo, evo, a jaz te moram še mutat kle v igri. Ne, v igri ga ne rabeš. Mislim kle, če belica ima tipi me. Ok. Ne znam, na Discordu sem ga mutil. Ok, čim prej. Je zvok, ok, je. Ok, Vortex, ja. Kit sem. Če vam piše kit, je pomeni, da kakor tudi, da bi rekel crewmate v Among Usu. Če vam pa piše, da ste un neighbor, pa pomeni, da ste tam morilc oziroma Among Usu, kakorkol. Tako da ja. To bi se to pomeni. Ole, kovanček smo najdeli. Sama smo Vortex, pridi. O, pajk, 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 pajk. Ne, ni pajk. Pa kva je to, no, kva se to zataknu, meš nekaj? Jaz sem se zataknu. Jaz sem se zataknu nekaj. Kva je ta drekec? Hvala. Če noter imam kovanček, pa ga ne moram zdaj pobrat. Pa še lucem pušta tam. Pak, gdje će nije sam kikavljati. Ej, karti za enkoma, karti. Pa izgleda ko neći pifler na svetu. Nisi još napisao idiot. Se strinio. Da. A vržemo pajko bučo glava. Vrček sa enkoma, pekla. Na pet, ajde. Gremo not. Ja, wow. Niki smo dosegali. Okej. Nekle ni nič. A imamo kaj, smo kaj radili, kakšen ključ? Ne. No. Kartica imamo. A vemo kdo pa je, imam kartico. Jaz imam kartico številka 2. Jaz sem najdel eno kartico. Jaz sem gore odpret vrata, dvojkice nekaj. Pomo se tak tipkovnica sliši. Blaze jo tryharderju. Pejte z mano kle gor od zuni sem šel, da odpremo. Aj zaplača, ta igrca je bila 3 ure, na G2 jo imate, ja. Pa tako s prijatelji lahko igrate, dvojkico kle gor. A ni gor trojka tu? Ne. Kaj je dvojka, lej. A ja, na potpuno trojka. A tu le tudi. Ja sem tista useless. Ključ sem najdel, evo ti. Imam ključ, tako da jaz sem šel kar dol. Imam še trojkico, klele. Da jaz sem kar trojkico vzel. To je samo dvojka. Jaz trojkico odpiram, klele, zraven. Lej, kle imate trojkico, vrata gor odpiram. Imate odprta vrata. Jaz imam en ključ, jaz imam. Jaz gim isto, jaz gim dol ključ nes noter. Zdaj da ga nesem čisto kol. Ok, jaz gim kle okol, pač skozi okam pet. Kje si? V zun sem šel, skozi okam pet, sam pet skozi okam. Vortex za tabo sem. Dej ta pajk mi gre na živce, ker se glaša kada je ta prav. Po moje boss bi ali pa žiga, pa spokojne. Jaz isto. Sam še en ključ rabimo, wait what? A smo mi narobeno štimali to, setting se. A ja, prej sem dal sam. Okej. In tiskaj morilc ne začne delat, kajk, malo slabo kaže tole. Jaz imam tako občutek, da je Twitch Blaze, ko me tako lovije. Čist možno, da je.
Moraš mi je pa kaj da povem. A ja, lahko. 2100 lajkov, let's go, ajde, gremo na 2200. Če še kdo nisi so lajka, pa subscribe, dajte to narediti dole. Hvala vam, res sem. Hvala vam za danes, ne realen support danes. A res je pajka kaj? E, si kdo zapolnil, kjero baro rabimo? Opala. Padel sem dol. Bom danes pršil na Discord po streamu. Pa lahko kakšno rečemo. Ko pa je to? Kako sem pa to naredil s tem? Moram pogledat, kaj se kaj dogaja. Kje ključ smo rabili? Modar ključ rabimo, okej, okay, modar ključ rabimo najdet. Ej, mi rabimo modar ključ najdet, fantje. Kdo je morilc? Kdo pa je? Žiga je bil. Po moje, ja. Kaj ni nobenega ključa gor, ne moram verjet. Fak, ne bo. Ne. Kaj ni ključa? Kaj ven moram prijet nekak? Kjer ključ pa imaš, modrega sam še rabimo? A zelena kva je? A imaš kaj od tega? Boss? Moramo pogledat kle. Nič ni kle not. O, kvanček. To lahko poberemo. Ej, Blaine. Najdel sem ključ. Ej, ta prav ključ, ni ta prav ključ, a? Imam ključ, aga. Imam ključ. Ajde. Ok, raj, sad treba me zmagat, let's go! Oh my god, oh. Lako te zmagat, ej. Jaz vam nisam vedel da ste viš dol, ker nam penač gori pozbija, ti mene ne slišaš, ali kaj, jaz gluh. Jaz tebe slišam, kako ti mene ne slišaš. Oh my god. A za mene sliš? Ja. A ti mene nisi slišal gor? Da, to še sem malo too much. Daj pet ključov, ja, pet ključov, da je šest je bilo too much, zadnji je bilo preveč. Razen če sem jaz morilc, pa hočem da jih je 10. Ne boss bi red jab. Sej sem to jav. Daj giveaway na sedno nedeljo, oziroma dole sem imaš 13000 subscriberov, jaz sem videl, imamo 13167, se pravi nam manjka samo še približno 30 subscriberov, pa prijemo na 13200, tako da če še kdo ni, prosim, dajte se subscribe, dajte si sem like, prijemo na 2200 subscriberov. Lajkov. Kdo misliš, da je boss bi? Za kva? Ej, imamo mi samo eno mapo, ali... Mislim, da je tako naštimo, da je sem ta mapa. Lajte, kaj pa delaš? Kle imate to igrat tudi več map, tako da. Erik, hvala za subscribe, pa Matejo, ne vem, če sem prej prebral, hvala tudi Matejo tudi za subscribe. Sroma, hvala vsem tudi, ko vas ne pokaže. Če vas ne pokaže, da se subscribate, je to zato, ko imate privat profil in... O, kartico imamo, let's go. Kako sem se strašil, kaj je to dol padel? Ok, jaz imam kartico enka. Jaz imam enkica, tako da veste. Hvala še pogledam, če je kaj not. Neč je noter, ne moram oči vzeti. Ok, majke mi ti sedno biš pet sa sabo. Gašpor ne, ampak tako popreče imamo, zadnjem di se mi zdi, da dobimo okoli od 100 do 150 subscriberov, ker je res, ja, tako da res hvala vam za tak nerealen support. Alo, kleper mene, kleper mene. Kje, kdo pa je, kdo pa je? Kdo pa je? Čaki, šuj se. Ključa, gore šlo. Ja. Pravši kvalite mi pajk. Oj, ključ je, ključ blaze je. O, jaz sem, eno še kartico sem dobil. Pust ga, pust ga, spre, po maj tvič. Ok, imamo še eno kartico. Ok, ena vrata so se dol odprla. Imamo dvojkico ključ, tako da bomo šli tamle ven. Rabimo še kakšen ključ. Olej, kovanček smo dobili. Imamo še eno kartico. Dve dvojkici imamo, ok, nice. Sam da nam zdaj ključa dobu, kle spodi. I kovanček imamo, zdaj moramo ta kovanček ubrati. Ta vortex se slišam.
Jo. Ja, Twitche, Twitche. Mam ključ, mam ključ. Mam još dvije kartice, dvojkici. Pricam. A vi se tepete, ali kva? Uj. Kje stavi? Ok, kraj sve prazno. Ok, jesu s tabo. Jeste slišen gdje da ste z mano, pa noben iz mano. O, še en žetončak, jaz sem bogat na koncu tega streama, na teh žetončkov. Vortex! Jo! Jaz grem ven, gor na zgorn štuk, zgorn štuk grem, zgorn štuk. Pet z mano, gor. Na vrh gor. Odprl sem omena vrata, pa še druga odpiram. Aja, omg, a ti si že kle not. O, klele! O, prijel me, vrš mu neki! Alo! Nice! Bež! Čekat, vrš mu! To! Gor na vrhu! Na strehi! Vrgu sem mu! Jaz ga stelam! Zadel sem ga! Čekat sem ga zadel! Oj ga, jaz tudi ne! Gor na vrhu je! Ne, what? To je to pajk. Pajk je morilc, ja. Žigok, za tabo, za žigok. Nisem jaz. Za žigok, za žigok. Twitch, Blaze, Twitch, Blaze. A ja, Blaze je bil, ja, Blaze, sorry, my bad. Pa imam še eno kartico. Nice. Trojkico sem dobil, jaz grem na vrh, gor na streho bom šel. Uj, jaz imam tudi trojkico. A ga, kje vidite, kje je? Mrtve. Ok, jaz sem dobil ful žetonov že, jaz sem, veš koliko imam več žetonov to igro. Prihajam, evo, imam trojkico, sam še kle preveram na hitar, če je kakšen ključ. Ni ključev. Ko je to? Kladno. Boljš kaj nič. Evo, prihajam, imam kle, pet, gre. Evo, gre gor. Hello neighbor, ja to je. Ok, sorry, ko je bilo? Kako se reče igrica, hello neighbor. Ali ga misliš? Dva rdiča pa enega oranženega ključa. Ok, donca, sticker. Dva rdiča, en oranžen, drago. Jakob, Painter, hvala za subscribe. Kva rabiš? Dva rdiča? Dva rdiča, en oranžen. Ok. Jaz sem dol padel, ne znam naprej. Rdič! Kva si najdu? Rdič, dva rdiča pa enče. Nice. Pa kva še? Vortex. Ja. Na vrh gor smo. Jaz grem na vrh gor. Jaz grem dol, zdaj. Pajk, čak le, moraš še iti gor, pajk. Jaz grem za tavo, pajk. Dej gre, spazbjo. Jaz grem kle gor še pogledat za ključ. Ključ vam! Kjer ključe rabimo? Blaze je. Kjer ključ? Taj napačen, Vortex. Taj napačen, tega ne rabimo. Dobar, se jaz imam play. Gordiča pa je oranžen. Mam oranžen ga. Ok, pa igremo. Čak, nismo še vsega pogledal, kle gor še pogledamo za ključe. Klej, klej! Klej en modr ključ! Rdeča rabimo, ne? Ja, rdečka rabimo. Ni mogoče to, da je dolgo. Sam let. Ne, pretep ga, se pobijemo. A vi ga pretepate, prijem jaz dol. To je to, nice. Nice, prihajam jaz dol s ključem. Ne, odklen. Ajde. Au. Evo, man ključ, rdečka, sam še rdečka. Ok, sam še rdečka iščemo. Ma kdo lučko, jaz si nimam. Ne, tudi jaz nimam luči. Hajde, gremo gor. Mam luč, evo. Rdeč ga imaš? Ne, luč imam. A, z mano je, imaš ga! Dobu me. Manga. Demo ga. Opa, sorry. Au, ne mene. Dole šo, kle dole, lega, dol. Beži. A, gremo za njemu. Evo ga, kaj pro mene, ajde gremo. Zaprve, ajde. Pet gremo gor, kle spodi, ni več ključa po moje. Še 8 minut imamo, ajde, imamo. Ajde, sam še rdeč ključ ramo najdet, daj. A mag do dvojkico, da gremo kle čez dvojko. Jes mam. Ajde odpri kle gor, dvojkico, kle odpri. Na mene. Sam prid z nami. Boss bi aj dobil po moje. Boss bi po moje pečenka. Trojkico imam. Ni ga dobil. Ni me dobil, pa ti zrav mene. Če bojo kakšne vrata s številko 3 mi povejte. Evo ga, zdaj. Nema ga. Lega.
Ni nič. A je kakšna dvojkica še, da odpremo tamle? Jaz sem eno trojkico drugač. Jaz imam trojkico. A ni trojkica na vrh? Je že odprt. Je že odprt, odprt je. Ali tukaj, kaj si šel? U moj sem šel. Ja, to sem odprl. To je na vrh gor, to sem odprl. U, jaz imam 4 slota, nice. Kje pa še je trojkica? Ni več trojkica moja, veš. A smo vse pregledali, da nismo kakšnega ključa spustili. Dobro, pregledajte še enkrat. Kaj smo vse pregledali? Oj, par enih lokerih. Nekaj omari, ja. Ja, par enih lokerih mora biti ključ. Kakšnih lokerih? Ja. Pri meni je, mene ima gor, kaj vrt. Garden, nasprot trojkice. Hitr. Aaaa. Ne, dobil me je. God damn it. Tuk je bil. Dobil me je. Druga. Aaaa. Dobil me je. Oj, čak. Daj pa še gre za kraljo Minecraft, vse igramo veliko, kako pa je to zdaj? Kaj si ti in spektatom, leto? A se sečem zataknul, ali si men sam zdaj? Ok. Ma ključ! Pajk ma ključ, kje je ključ? Evo. Nekdo ima zdaj Pajka gledat, kako bo? Ga slišam. Ajde, Pajk, maš to. Stream lega, a lega ali kaj? Če komu lega, zdaj refreshi. Za nami, ok, donce sticker. Najs, nice, prežel smo. Zdajte ga! Halo? Mi smo že pobegnili. Neče lega, okej. Okay. Ajde, gremo na 2200 lajkov, če še kdo nisi lajk, dajte prosim za lajk, subscribe. Še malo manjka, pa pridemo na 13200 subscriberjev, tudi tako da insane, hvala vam. Ej, isto se je ven zgodil. Ele, ti si sam tavo. Lol. Ne, boss bi je z mano, pa je pa zginu. Ne se ne, drugače ja. Ampak ja, videl sem Žiga, kako je hotel dolit. Mislim, kako si ti rekel, da daš moč pa namest, da bi se ostavil, pa ti pomagal in kar teko raj dol. Veš kaj temu se reče, bolje biti varen, nego umret nego za nekoga. Nego riskirat za Vortexa. Tako, ne za mene, za XX-a. A me meniš, a jako palja te menim, jo. Ide plin. Moš pa reč, pogreš vse veš. Donca se jeste vedno. Vortexa. Kaj? Boss bije. Ja. Jaz grem na desno stran, klej pogledat koga skos. Zih je pajk. Grem jaz za vrtek. Ej, a se mi slišmo, fantje? A se mi slišmo? Prav, če pajk zmanjka je vrtek, če vrtek zmanjka je pajk. Se najde okej? Okej. Ja, imam kartico. Daj grema. Jaz sem morilc. Jaz sem morilc, tako da veste. Jaz bom z njima, da ima pomaga, kdor koli bo. Jaz sem morilc, mislim, jaz sem taj sosed. Ključ zate, pridiš, ključ. Dej peš, jaz se gre s tem pajkom, smoh. Štir kartice. O, kartice, what the heck, poberam jaz. Poberam jaz. Enko imam, ali imamo si enke. Tam greš Vortex. Vortex? Ja, klede imam eno, lej. Kako si hotel zabrisat? Nisem hotel zabrisat. Jaz sem se zataknil. A ti pomagam. Kva? Ti blah trom! Hvala, chill. Dej na, zdaj gremo hita naprej. Oj, tako, kaj pretipa. Gremo karti. Lol, leste. Lol, a smo mišli vihar po sebi in sem jaz pršel... Oh my god. GG. Jaz sem še eno kartico. Ja, gor sem pršel z vami. Man ključ. Okay, nice. Nice, get off them. Hey, ključ, oh, okay, man. Oh, no, double man! Pojte sam! Garbite ga, nagarbite ga, še. Kva bi mi radi, pojte sam, otrac! Kam pa kam, boss bi? Tepem ti ga. A, zataknul sem se. Zataknul sem se. Ja, what the heck, no. Zataknul sem se. A meniš, Mark Ferrari valjte menim, jo. Kva? Ker zvukaj te igrci, kakšen pa je? Više tehnologije. Stereo calls. Come on! Aj, dvojkica imam. Čo, kam sem šel jaz za to? Kje ste vi? Še mutr ga povranjši, grava.
Jaz imam kartica dvojkica, tako da... Gremo gor, ja. Pri neki glasbeni skrinici, ja. Tudi zgori. A to je prej. Pomoj, če si zgori. Ajde, prej. A pa da je desno na raj, ok. Pa zraven je ti specik osobni zagon. Sam da veta. Pa je to banan. A, mene ima help! U sosednje sobi! Dajte ga! Yes, dobro sam srećnika! Vortex je vortex. Yes, let's go! Kvabuš ti, man. What the? Oj, vame se spremenu, vame se spremenu. Rabak help, rabak help. Ne, dobro me, dobro me! Ključ imam. Jesam ključar, gdje? Ja sam tu gledaj. Yes! No, banka ni dobro. Ne, bodo ga rabim povaciti. Ja sam vrdečega. Sam oranžega. Kje pa so to? A gor na vrstu šli, dol grijo. Sam meni ključe, modre ključe, modre ključe. Kje komarca kje? Dve taki omarci sta. To je gof, ne gof. U mene se ispremenu. What the fuck, pa res dvije, dva ti više blaze stav. Ja sam tam, ne, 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 ne. Ja kjer si zdaj ti? Mam je ta zgurni, ja sam spodni. Zakaj sta mene? Ja, on je ta! Ja! Ne! Men! Ti se zasrao s tem, ko je to naredil. Ne! Ah! Pušte me na mir! Pricu sam! Pobegnu sam im. Ne, nisi! Tu je, tu je, tu je, tu je, desno! Tu je! Tu je, na meni je! Nisi te nisko pobegnu. Mene je isto da je. O, takar zadejeval se. Vraćam, a. E, oči. Ne gremo mi iskat ključ. Pus ga. Ej, pri dveh omarcah je. Dve omari skupi. Tu je, tu nekje mora biti. To ni. Tukaj je vrtek. Tu je. Pa dej, pricem ti gnida mala. Ti podlasa, kje si, no dej, povej. Pokaz se. Srečko. Pokaz se, ajde, no pokaz se. Ja srečim v moj del. Tukaj notri. Ja. On! Dobro se dobro. Ja sam nokan. Ja se izakem. Kaj ne moraš ven vortek? NAAAAAAA! Gvali ga. Ušao. Oh! Fight some, fight some! I'm dead. Nisi! Kaj delate vi? Peta vanj, peta vanj, pa sam ga nadržimo, no. In odhodim. Gore, gore, gore šel. Gore šel. Da gremo manjče zakon. Daj, prita sem. Omari noter je, omari noter je. Prita sem. Dve taki skrinjica, no, to moramo najti. A te gremo gore. Niko se ta bolnik raže.
Kako je smjesta, Vortex? Ma daj. Bosby! Tu vle. Gdje si? Ne, to nije. Gdje si? Kor. Gasi se. Imamo karte se prava. Kipa srečka, ješ mrtvo srečko? Evo svi smo mrtvi. Kipa šte otroci moji? I nas. Kako ste vi gor prošli? I nas. Ej, kaj le imate, kaj ste ključ pozabili? A ištete slučajan zelen ključ, mislim modar. Ne. Okej, kaj imate modar ključ. Kako su oni gor prošli? Okay. Wizard X red, legano Wizard X, hvala ti za red. Na meni je! Pajke dva krat mene zadeva. Kako beži, lega, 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 lega! Lega, ouch! Kako je, a ne moraš nikamor? O, ajde. Kako spad? Jo, ej, ej! Kje pa? Ti su tri omarce, mislim dvije omarce. Ajk. Ti izgor moramo i tu je, tu je, tu je, tu je! Zakaj si po sebi šao? I je ta bolnik. Kje je ta bolnik? Ubil ga, a ne? Kje ga je ubil? Ha, a sam še dva šta ostala. Ma dej, prijet, jaz se ta ne bojim. Tule. Daj sam mamu ključ. Zadeo sam ga. Lega, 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 moci! Kam, kam, kam. Lega, ko su mene spremenio, to pa še obžalovao. Kom šo? Tule! Na! Au! Kva šte me pospravilno, come on! God damn it. Se bom zalet, še imamo, sam še 4 minute imamo, pa ne najdel tega ključa. Ni šansa da najde ta ključ, GG. Ker igrate to, Secret Neighbor. 2200 lajkov, let's go, ajde, gremo 2300, če še tu nisi se lajka pa se subscribe, dajte to na rest. Wizard X, hvala ti za raid, raider gač. Kvapi, kvapi. Daj ti na šlut, gospodar. Evo, vas spustim. Da sam spustil. Ja, otroci, bom pustil vas. Kako ti je ime? Anžaj mi je ime. Tu spati kje, ne? Oh, a evo ga, kle imate ključ, fantje in dekleta. Njamo, njamo. Kje je Guardian? A je tule Guardian? Ej, kle imate ključ, by the way. Troci, kle imate ključ. Ne, ni to ta stiga, bosti. Mam idejo, mam idejo. Če im jaz skle vse zagradim, oni ne bojo mogli niti doprijati do tega. Tegamo. Če je nekje? Ej, tu, take rože so. Čakaj. Točno take rože so, ja. Eto, tu je ključ. Tu nekje je ključ. Ma ključ je tu. Ti se spadi. Evo, odpero. Odpri. U mene se spremno, u mene se spremno. Na mene je dubo. Čist pri vratih. Ja.
Gema skos, gema skos, gema skos, Spike! Ne moram, ker sem zablokiran! Pet, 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 pet! Kaj greš ta, halo? Kva sem dobro naredil, ker sem jim nametil gor stvari? Ej, a si da to taktiko? 5000 stvari? Ja, koliko sem moj stvari nametil? Dobar, dva sta preživela, ostale sem pobol, da je, da je. Kva sem tam nametil stvari? Star, joj. Ja, okej, GG, ej, GG, to je to. Nice. Ok, dobar, sve sam kinda zmagu, kinda zmagu, nisam ih zmagu, ampak dobar, nije bilo toliko slabo, tako da tega zem rabo. Ok, GG, GG, stoj to za ta stream, če še tu nisi se lajka pa subscribe, dejte to na rest, ne pozabite na Instagramu je GOB, pete pogledati na moj Instagram, napišite magar klicaj IG klele noter, ali pa ne vem, napišite na Instagram prav dejansko Vortex, Vortexino pa me boste najdel, tako da ja, dajmo se zdaj pogledati še ure za vse za nazaj, klicaj tudi, da te lahko v chat, A ja, lol, tole bolj dati, evo. Tako, evo, kle imate ure. To so pa vse ure za danes. Tako da klicaj to v chat, pa boste imeli ure. A ja, pa, kva sem še hotel reči. Jutri zjutraj ob 10. stream, jutri bo zelo zanimiv, zjutraj stream se mi zdi za Minecraft, ker bomo šli dejansko v Nether, pa potem iz Nethera naprej na Unga Dragona, pa tako naprej, tako da bo zanimiv. Tako da ja, v bistvu, hvala še enkrat vsem za tak nerealen support. Skoraj smo prišli na 2300 lajkov, nice, tako da čest res, hvala, hvala vam za to. Pa skoraj smo prišli na 13200 subscriber, kar je insane. Tako da res, res hvala vam. To je to. Kaj ne rečem, zdaj na Discord, če greste na Discord, predvaja se domači kino, oziroma v domačem kino tu, lahko greste vsi v domači kino, predvaja se, kva se predvaja? Predvaja se, da bomo pogledati, obvestila, predvaja se, kva je že rekel, da se predvaja? No, ne vem, kva se predvaja, v glavnem predvaja se neki, aha, evo ga, pondeljk, Maze Runner, pondeljk je Maze Runner 1, tork Maze Runner 2, Maze Runner 3, pa Scary Movie 4 in pa petek Rings. Tako da ja, če hoče kdo v kino, prite notor v sobo, klikajte na Segedina, pa klikajte gor Watch Stream, tako deluje kino. Tako da to je to, to je to za ta stream. A pogleda, a gremo kakšen ga redati, ne? Gremo pogleda, če kdo live. Dajmo tako narest. Bomo šli kakšen ga redati, ne? No, pogledaj, če je do live. Čakajte sem, da vidim, če je do live. Da vidimo, kdo je live. A, evo ga, Donces je live. Dajmo Doncesa danes. Kaj me je tako grdo zaštiho, gremo ga mi redati, evo. Bomo donca se danes redali, tako da ja, zdaj boste imeli link, boste dobili chat, pejte na njega v stream, stisnem temu like pa subscribe, tako da ja, to je to, daj sem ne spremem svoj stream, da bom lahko poslal noter chat, evo, tako, to je to, hvala vam še enkrat za vse, se vidimo jutro žitri ob 10, pa potem popovdan ob 6, mislim da, tako da ja, kle imate link noter chat, pejte na njega v stream, pa mu pejte stisnem like pa subscribe, hvala vsem, ki me podpirate, tako pa drugače, pa se vidimo jutro, lepo se imejte in ja, živite, lepe večer.